Dober večer in lepo pozdravljeni na dnevu odprtih vrat ob jesenskem enakonočju na Astronomskem observatoriju Fakultete za matematiko in fiziko v Ljubljani. Naj se na kratko predstavim, sem Rok Vogrinčič in sem mladi raziskovalec ter član astronomske skupine na Oddelku za fiziko Fakultete za matematiko in fiziko v Ljubljani. Moja nocojšnja naloga je, da povezujem dogodek. Današnji večer bo potekal v okviru prireditev Evropska noč raziskovalcev, humanistika, to si ti, in bo zaradi epidemije koronavirusa potekal virtualno preko spletne aplikacije Zoom Webinar. Preden se spustimo v program tega večera, pa še nekaj navodil za gledalce. Mikrofoni in kamere gledalcev so za nemoteno delovanje dogodka izklopljeni. Vkolikor imate kakšno vprašanje, ga lahko kadarkoli zastavite v zavihku Q in A. Questions and answers, oziroma po slovensko vprašanja in odgovori. Predavatelji bodo po vsakem predavanju poskusili odgovoriti na nekaj vprašanj, ki jih boste zastavili. Naj vas opozorim še, da se dogodek snema. Preden napovem našega prvega gosta, pa bi vam rad na kratko povedal še o zgodovini in namenu našega observatorija. Ta je bil ustanovljen leta 1958 na pobudo profesorja doktorja Frana Dominka kot prvi univerzitetni observatorij z nalogo, da vzpostavi pogoje za razvoj slovenske profesionalne astronomije. Začetniki observatorija so vzpostavili prvo slovensko astronomsko knjižnico, razvili merske metode klasične astronomije, natančno določili geografsko lego observatorija in začeli izdajati astronomske efemeride. Observatorij AGO Golovec je pred kratkim dobil novo ime, to je Astronomski observatorij Fakultete za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani, oziroma na kratko AOULFMF. Na njem številne generacije študentov astronomije, fizike in matematike opravljajo opazovalne projekte in raziskovalne naloge. Observatorij stalno posodablja opremo in metode opazovalne astronomije. Naprimer, leta 2004 je bil odprt sodoben 70-centimetrski teleskop Vega, ki je plod domačega znanja in tehnologije. Dobri dve leti nazaj smo na Golovcu otvorili tudi tako imenovali mali teleskop, ki je montiran pod 3-metrsko kupolo. Teleskop boste videli ob koncu našega programa. To poletje smo na Golovcu začeli z vzpostavitvijo astronomske opazovalne postaje, s pomočjo katere bomo lahko daljinsko upravljali 3,9-metrski anglo-avstralski teleskop, ki je stacioniran na drugem koncu sveta v regiji New South Wales v Avstraliji. Med drugim, na Golovcu od leta 2016 s pomočjo radijske antene izvajamo monitoring aktivnosti Sonca. S pomočjo vsenebne kamere, ki se nahaja na strehi observatorija, pa redno fotografiramo nočno nebo ter občasno detektiramo svetlejše meteorije. In še bi lahko naštevali. Kako danes izgleda observatorij na Golovcu, od znotraj pa si poglejmo v kratkem sprehodu, ki nam ga bo predstavil mladi raziskovalec, prav tako član astronomske skupine na Fakulteti za matematiko in fiziko, Samo Ilc. Samo, beseda je tvoja. Lep pozdrav vsem, dragi poslušalcem in oziroma gledalcem. Jaz sem tukaj na deželnem Golovcu oziroma deželno Ljubljana. Zaenkrat se reči ne dožuje tok. In jaz vam bom na kratko predstavil oziroma vam pokazal, kako sploh je na našem observatoriju na Golovcu. In to je to. Ne, hecam se, ne. Naš observatorij je seveda mnogo, mnogo večji. Tisto kupolo, ki ste prej videli, je seveda le del celotnega observatorija. In je v njej shranjen mali hop, na kateremu delajo večinoma študentje prvega letnika fizike. Kako malo na dlje zgleda naš observatorij, lahko vidite, da je zgradba kar večja. Imamo tudi seveda druge člane, kot so mača kamen na stolu. V glavnem, tukaj je naš vhod v observatorij. Kot je Rok že povedal, je to včasih bil AGO Golovec in tisti G seveda predstavlja tudi geofizikalni. Danes, ker to zaradi tega, ker včasih so se tudi te stvari
popravljanja tem zaturi deloma, danes pa je samo še obzervatori. Torej, zgleda, ko smo na stopnišču, ko gremo v zgornje nastropje. Seveda imamo tukaj, če bi bili tukaj, bi lahko imeli na voljo tudi prebrati malo več o zgodovini, ampak skreči vam je tudi rok že malo povedal. Najbolje, da začnemo kar z praktično največjim prostorom, ki pa je bil relativno pred kratkim prenulen. Rok, zdaj sem prebral, a sem me slišal? Ja, jaz te slišam. Okay. Ki je bil tudi relativno pred kratkim prenulen in to je v bistvu astrofizikalna knjižica na Golovcu, ki pa se z začetkom naslednjega meseca seli v spodno stavbo fakultete za matematiko in fizike. Tako, da bo to ostalo samo v večini predavalnica. Tukaj je tudi en od vizarn, naš knjižničar Herman, ki vam bo se vam kasneje pridružil. Tukaj je seveda tudi čitalnica, ki je svobodno dostopna za vse študente, je ponavadi kar prazna, zaradi malo večje oddaljenosti od glavnih prostorov. Prej je Rok omenjal tudi upravljanje teleskopa v Avstraliji, na Avstraliji in tukaj bo oziroma je kontrolna soba za ta teleskop. Nažalost vam za enkrat ne moram nič pokazati, tudi ne vem, ali je še da imamo nekaj težav z povezavo. Ja. Okay. Torej, tukaj je kontrolna soba za glavni teleskop Vega, ki ga bomo videli čez trenutek ali dva. Tukaj je seveda Bojan, ki nam bo asistiral pri premikanju teleskopa, ki ga bomo snemali. In če se opozuje torej s teleskopom Vega, jo bi se možno doseči tudi prek svojega lastnega doma. Tako so recimo prejšnji semester tudi večinoma študente delali kar od doma in so se povezali v to sobo oziroma na te računalnike in upravljali teleskop Vega. Sam teleskop pa se nahaja seveda v kupoli. Torej, tole je teleskop Vega. Ni cela 7 metra. Narejen je bil v litostroju oziroma s pomoč kolaboracije fizikov in strojnikov v litostroju. In v glavnem, kako vidite, je kar precej velik. V veliki večini ste verjetno vsi navajeni, da če bi hoteli opazovati s teleskopom, da gledate skozi okular. Ampak v tem primeru ta teleskop okularja nima, ampak ima samo kamere, s katerimi lahko naredi razne posnetke in potem mi lahko te posnetke s pomočjo ostalega programa analiziramo. Kot že rečeno, v kontrolni sobi se premika teleskop in sedaj, če bo čez nekaj trenutkov, nam lahko Bojan tudi obrne teleskop. Torej, jaz se ne bom nič dotikal in
medtem ko bo Boeing v računalniku tipkal nove koordinate in se bo teleskop počasi premikal. Kot vidite, je premikanje počasno. Oziroma, relativno počasno. In sedaj, kot vidite, se teleskop samo obrača samo teleskop, medtem ko, če tukaj pogledate odprtino kupole, se ta ne obrača. To samo zaradi tega, ker je tako Boeing tudi naročil, da se samo teleskop premika. Kot vidite, je tudi kar glasen. In tako. Tako se torej teleskop premika in potem, če se ga naštima na neko določeno zvezdo, zdaj se premika še kupola. Kupola nažalost ne bomo odpirali, ker zunaj dežuje in dež, vlaga in pogoji za teleskop in naprave, povezane s teleskopom, niso kaj preveč dobre. Tako. Torej, kot rečeno, ko se teleskop torej premakne na določen objekt, recimo neko zvezdo ali kupico zvezd, mogoče galaksijo, so programi v samem teleskopu oziroma strežniku, ki potem temu objektu stalno sledijo, kar pomeni, da bo teleskop stalno sledil tej zvezdi in se bo potem, če bi celo noč opazovali en in isti objekt, bi se počasi premikal gor, dol, levo ali desno, oziroma okrog. Ok. Seveda, na začetku ste tudi videli, sem vam že malo pokazal, tudi malo kupolo, ki pa je predvsem mišljena, kot že rečeno, za študente. To je relativno nova pridobitev. Ta teleskop, ki je znotraj te kupole, je bistveno manjši. Jaz se upravičujem, če ne grem nič bliže, ker mi drugače bo internet teh ulovit. Se pravi, tale kupola ni kaj preveč velika. Boste opazili, da postavlja skupaj za njo. Vidite, da niti ni tako visoka. Je en manjši teleskop, ki se ga prav ta teleskop v času uporabljali iz svojega lastnega doma starejših študentov. To je to. To je torej na kratko observatorij in na Golovcu, oziroma astrofizikalni observatorij. Zdaj pa, če ima Rok, če je kakšno vprašanje, lahko na hitro še odgovorim, drugače pa predajam besedo naprej. Ja, vprašanj zaenkrat ni.
Če se bo kakšno vprašanje pojavilo, potem ga pač napišite, pa lahko naslovite, na katerega predavatelja je, pa lahko potem na koncu, tudi na koncu tega dogodka odgovori. Hvala samo, lepa predstavitev. Zdaj pa, da napovem naslednjega gosta in sicer vas vabim, da prisluhnete predavanju doktorja Janeza Kosa. To predavanje bo sredinjeno na temo letošnjega atraktivnega kometa NEOWISE, ki se je mnogim prav gotovo vtisnil v spomin. Dr. Janez Kos je raziskovalec in docent na Fakulteti za matematiko in fiziko, ter je prav tako član naše astronomske skupine in s tem vabim Janeza, da nam pove kaj več o tem kometu. Ja, dobro večer še iz moje strani. Jaz ne vem, če sem gost, ampak tisti, ki ste gosti, imate danes tako dvojno smolo. Še zmer imamo epidemijo virusa, kar pomeni, da vas ne moramo gostiti na observatoriju v živo. Torej, ne morete upazovati skozi naše teleskope. No, danes imamo po Ljubljani še slabo vreme, kar pomeni, da tudi verjetno kasneje v živo ne bomo s teleskopi upazovali, tako da bosta Bojan in Herman mogla pokazati kakšne starejše slike. No in v tem duhu bom jaz govoril o stvarih, ki smo jih oziroma jih boste lahko sami upazovali. Zdaj, prva stvar, ki ste jo žal že zamudili, je komet z imenom NEOWISE. Klele imam oken odprtih. Kole, da boste vse videli. Torej, letošnje poletje nas je obiskal svetu komet. Komet take svetlosti pride v naš del Sonča, recimo vsakih 10-15 let. Torej, ta zadnj toliko svetu komet je bil komet McNaught leta 2007. Mogoče se spomnite slik iz interneta, zelo lepo so ga videli na južni polobli. Ampak iz 2007 tale McNaught je bil veliko svetlejši od kometa, ki smo ga lahko letos upazvali. Recimo McNaughta sem upazval, se spomnim takrat, ko je bilo sonce še nad obzorjem. Torej, komet, ki je bil viden po dnevi. Pri nas je videl mogoče 2-3 dni, potem je pa odjadral na južno poloblo. Kar verjetno pomeni, da ta zadnj tak svetl komet, ki vas ga je večina videla, no, odvisen koliko ste stari, je bil leta 97, to je bil komet Hale-Bopp, mogoče se ga spomnite, jaz sem bil mehen pamš, glih kako je komet zgledal, se ne spomnim, vem pa, da smo ga z družino opazovali. No, ampak letos smo imeli srečo in je v Sončje priletel komet z imenom NEOWISE, ki je bil očiten objekt na temnem nočnem nebu, tudi rep je bil očiten, oziroma če smo opazovali iz Ljubljane, bil še zmer viden s prostim očesom, mogoče ne najbolj očiten objekt na nebu. Tudi gledali na tele sliki in desno, ki jo vidite, tudi recimo odsev kometa v jezeru je bil lepo očiten, videli se ga je zjutri, videli se ga je zvečer, skratka severna polobla je bila najbolj primeren kraj za opazovati ta objekt, tokrat so na južni polobli potegnili takratko. Zdaj, če ste komet opazovali s prostimi očmi, se je videl mogoče takole kot na tele sliki. Če ste ga opazovali s kakšnimi teleskopi ali pa če ste gledali slike na internetu, ste mogoče videli kaj tašenga. Komet je bil zelo tipičen, imel tale prašen rep, imel tale raven plinski rep. Oboje se je videli tudi z teleskopi. Tega kometa ne bomo več mogli opazovati. Je še zmer na nebu, če bi imeli dovolj velik teleskop, bi lahko poslikali ta komet, ampak je že kar daleč stran od Zemlje. Nazaj v notranje dele v Sončja bo prišel spet čez okoli 8600 let. Ampak, če hočete komete opazovati s prostimi očmi, boste morali še kar nekaj časa počakati. Zaenkrat ne vemo, kdaj bo nasleden svetu komet spet prišel v bližino Zemlje. Ampak tipično se taki kometi odkrijajo kakšno leto ali pa pol leta vsaj
preden pride v bližino Zemlje, tako da tipično so take stvari v novicah. Če imate pa teleskop, je pa praktično zmeraj kakšen komet na nebu, ko se ga da s teleskopom videti. Oziroma skoraj vsako leto je kakšen, ki je dejansko tudi lep. Zdaj, komet Neowise je zanimiv iz marsi, kjer ga vidika. Zdaj, sam komet ni bil pretirano velik, samo jedro je veliko okoli 5 kilometrov. No, pa ker je bil svetu, pa ker je prišel relativno bliz Zemlje, so ga študirali tudi različni teleskopi, ampak ker je bilo to 2 meseca nazaj, preden bomo imeli še kakšne rezultate objavljene. Bo to še trajalo, tipično traja nekaj mesecev, da se članki objavijo. Komet je odkril, to je zelo zanimiva zgodba njega uspešnega projekta, je odkril satelit, ki je tlele na sredini narisan z imenom WISE. To je satelit, ki je bil izstreljen leta 2009 z namenom, da posname celotno nebo v globoki infrardeči svetlobi. Torej, takrat niso nič o kometih razmišljali. No in to nalogo je upravil v okoli 11 mesecih, nekaj tašnjega, kaj eno leto je celo trajala misija, na kar so ta teleskop dali v hibernacijo. No in potem so leta, se mi zdi, 2014 ali 2013, Američani, to je ameriški teleskop, so odločili malo več vlagati v opazovanje asteroidov, ki bi bili lahko nevarni Zemlji. Temu rečemo Near Earth Objects, NEO, od tukaj tudi potem ime tega kometa. No in so ugotovili, da imajo v vesolju tale satelit, ki pač tam se moždi in noben ga ne uporablja in so ga spet zagnali. In od takrat tale satelit WISE lepo išče nove asteroide, komete, klele spodi so narisani, vidite, notreni del Sončja, Zemlja je tale poudarjena orbita. Ko spodi se letenca rola, začne se 2014, pa teče 3 leta. Ko se nek asteroid, komet ali nekaj odkrije, se krije tlele gor, se pokaže točka in potem kroži okoli Sonca. Vidite, da je odkril veliko število asteroidov, to je to, kar je sivo narisano. Kar neki Zemlji potencijalno nevarnih asteroidov, to so zelene točke, pa neki kometov, to so pa tele rumene točke. No in eno teh kometov je bil tudi tako, smo ga lahko letos upazvali. Zdaj tipično kometi dobijo tole številko, ki je tlele na začetku. No in ime kometa je pa tipično komet poimenovan po odkritelju oziroma v tem primeru, ker je to odkril nek avtomatski računalniški algoritem projekta NEOWISE, se je pač ta komet poimenoval NEOWISE. Torej, kometov z imenom NEOWISE je še velik, ampak to so različni kometi. Gledaj si lahko pogledamo, kako tale komet šiba skozi Sončje. Torej, meni se je že nastavljeno na današnji datum, vidimo, kje komet trenutno je, torej nekje za Marsovo orbito in tale komet bo njegova pot popeljala daleč, upam, da je resolucija dovolj dobra, daleč iz notranjih delov Sončja v verjetno nekam preko Kuiperjevega pasu. Zdaj, ta komet prišel iz Kuiperjevega pasu, je prišel iz Oortovega oblaka, je težko reči. Recimo, verjetno ni prav velikrat še prišel mimo Sonca, ker komet se še zmer vrti, kar pomeni, da je mlad, ampak neka perturbacija ga je odnesla iz ali Kuiperjevega pasu ali pa iz Oortovega oblaka proti notranjim predelom Sonča. Se o tem lahko pomenimo, kako cel mehanizem deluje kasneje. Ampak pa ima naprej na dogodke, ki jih niste zamudili, pa se bojo dogajali letos. Mogoče ta je za nas še najmanj zanimiv, razen če bo kdo putoval decembra v Južno Ameriko. Če bo kdo putoval sred decembra v Južno Ameriko, lahko svoje potovanje si uredi okoli popolnega sončevega mrka. V Južni Ameriki je takrat poletje, kar pomeni, da je vreme lepo in imate zelo lepo šanso, če ste že tam videti popolni sončev mrk, torej če ste v Čilu, Argentini, res da v malo odročnih delih sveta, ampak vse. Torej, to je en dogodek, ki se bo leto zgodil, seveda popolne sončeve mrke imamo praktično vsako leto.
In pa stvari, ki so malo bolj zanimive tudi za nas. Recimo, decembra prihaja meteorski roj Geminidov. Ta roj lahko opazujemo vsako leto. Menda je tudi vsako leto več meteorjev, okoli 150 na uro jih lahko vidimo v temni noči. No in letos imamo srečo, opazovan Geminidov ne bo motila luna, bili smo mlaja bo takrat, kar pomeni, da če se zapeljamo ven iz naseli, bo ne bo temno. Tako da to je ena stvar, ki jo močno priporočam. Utrinki so tipično, torej Geminidi so tipično svetli, kakšni so tudi pisani, pozuje se jih s prostim očesom, ničesar ne rabite, samo toplo se morate obleči. Najbolj se jih vidi zvečer, torej ni treba biti do 4 zjutraj po konc. Zelo privlačni so za fotografiranje. To je meteorski roj, ki je približen še enkrat več utrinkov, kot recimo perzeidi, če ste jih mogoče opazvali avgusta. In tudi svetlejši so, rahlo počasnejši, kar pomeni, da dlje časa traja vsak. Tako da razen mraza je to zelo lušna stvar za opazovati. Skoraj cel december so vidni, največ jih bo pa na noči iz 13. na 14. decembra. Torej, recimo nekaj noči prej ali pa nekaj noči kasnej, jih bo vsaj pol manj, če ne več. Tako da, če bo vreme lepo, 13. 14. december je datum, ki si ga morate označati. Pa verjetno najbolj zanimiv dogodek tega leta se bo zgodil tudi decembra. Ponavad taki dogodki, kot so konjunkcije, niso najbolj zanimiva stvar na tem svetu. Torej, konjunkcija pomeni, da na nebu se recimo dva planeta ali pa planet pa luna znajdeta zelo blizu skupaj. Ampak tokrat bosta prišla Jupiter in Saturn na razdaljo približno 6 ločnih minut. 6 ločnih minut, to je toliko malo, da tisti z malo slabšimi očmi ne boste sploh uspeli razločati, kjer je Saturn, kjer je Jupiter. Bo vse skupaj en sam zmazek. Najbližji bosta 21. decembra zvečer, torej takoj po sončnem zahodu. In toliko bliz nista bila že od leta 1623. Ne vem, če je kakšen planet prišel toliko bližno konjunkcijo od leta 1623. No, če boste pa opazovali še nekaj dni prej, 17. decembra, bo pa zraven, tako kot je klele na tej sliki na levo, narisan še lep lunin srp. Takrat Jupiter pa Saturn ne bosta toliko bliz kot 21. decembra. Ampak 21. decembra imamo tudi naslednji dan odprtih vrat, tako da upam, da bo vreme lepo in da se razmere okoli virusa toliko mirijo, da bi mogoče imeli lahko spet kakšno opazovanje. Tole bo zanimiva stvar za opazovati. Skozi teleskop boste lahko hkrati videli Jupiter in Saturn. Slika ne bo najboljša, Jupiter in Saturn bosta kar delač, zelo nizko nad obzorjem. Noben ni videl še Jupitra pa Saturna hkrati skozi teleskop. Nekako takole se bo videl skozi vsak teleskop. Torej, majhen teleskop, velik teleskop, tukaj nima neke hude veze. Tako da spet datum, ki si ga morate zapisati, je 21. december. Takoj, ko gre sonce dol, bo sta nizko nad severozahodnim obzorjem Jupiter in Saturn. Oba planeta sta kar svetla, tako da se jo vidi lepo s prostimi očmi, če je le seveda lepo vreme. Tudi lune se v teleskopu vidijo, tako kot je pač klele narisan. Imena niso tako značena v teleskopu, ostalo je pa približno taka le slika. Če smo že pri planetih, čez, kaj je to, 3 tedne, bo v opoziciji Mars, to pomeni, da je Mars na nasprotni strani Sonca, na nasprotni strani Zemlje, kot je Sonce. No in letos je Mars še kar bliz take točke, da zgleda relativno velik. Mars ima zelo eliptično orbito, kar pomeni, da ni zmer navidezno velik. Seveda govorimo velik za opazovanje skozi teleskopom s prostimi očmi, ne moramo razločati nobene strukture na Marsu, samo skozi teleskop lahko
Klele gor na desni je prikazana slikca, recimo v različnih opozicijah. Vidite, da leta 95 smo imeli smolo, pa je Mars gledal majhen. Leta 2003 smo imeli srečo, pa je Mars gledal velik. Pa je pač konfiguracija taka. Zdaj letos bo Mars mal manjši kot leta 2003, pa mal večji kot leta 2005. Zdaj, še večji je bil recimo kot je letos, pred dvema letoma, no, in spet večji bo čez 15 let. Ampak če imate kakršenkoli teleskop, recimo je Mars zdaj lep za pogledati. Ne pomeni, da ga morate 13. oktobra gledati, tudi če ga danes ga ne boste, no, ampak če ga boste kadarkoli znotraj tega meseca, boste videli lep Mars in imeli veliko šanse razločiti kakšne strukture na njem. Ne vem, leto za spremembo celo nisem dobil nobenih mailov ali pa obvestil, da bo Mars velik kot polna luna. To je nek natek, ki izhaja iz leta 2003, ko je bil Mars res velik, ampak seveda ne kot polna luna. To je še zmer veliko, veliko manjši na nebu, kot zgleda polna luna. Ne vem, a je kdo dobil kakšne obvestila letos? Jaz sem ta zadnja 2015, torej do 2003 do 2015 je nekdo nategoval po internetu, da bo Mars velik kot luna. No, upam, da se je to zdaj nehal. No, in s tem končujem moj del predavanja. Dajmo si pogledati, kjele v mesem videu so se roke dvigvale. Tako vprašanj ne vidim, dokler ne neham kjele deliti. Ja, vprašanj, nažalost, ni eno vprašanje mogoče, čeprav ni nekako povezano s tvojo temo. Ali ima vsaka zvezda svoje osončje? To je verjetno tako bolj vprašanje, torej, če ga jaz pravilno razumem. Ali ima vsaka zvezda tudi kak planet okrog sebe? Ja, čisto vsaka ne, ampak verjetno ima večina zvezd planete, ja. To je zelo težko opazovati, ampak v takih primerjih, kjer to lahko opazujemo, v veliki večini zvezd najdemo dejansko osončje. Kdaj najdemo samo en planet, ker mogoče lahko vidimo samo ta večje planete, kdaj se jih vidi pa tudi več. Hvala. Še eno vprašanje. Žan sprašuje, a je na severnem in južnem polu Marsa led? Ja, tisto, kar je bilo tam na sliki narisano, je led. Ja. Zdaj gre za odvisanje od letnega časa na Marsu, ampak Marsovi poli imajo stalno vodni led, potem imajo pa še sezonski led iz ogljikovega dioksida. Torej po zimi ogljikov dioksid pač premrzne na tla. Zdaj ni tako, da bi snežil, zato ker ogljikov dioksid tudi na Marsu nima takočega stanja. Da bi lahko bil kot neka kapeljca, ki je v atmosferi. Ampak ima let, ja, torej. Zdaj, odvisen, v katerem letnem času sliko naredimo, lahko vidimo vodni let ali pa let iz ogljikovega dioksida. Hvala. Še eno vprašanje se pojavilo čisto za konec. Ali imate Venera in Merkur lune, oziroma luno? Torej, odgovor je bil kratek, nimata. Ja. Nekaj jih ne bi mogli videti ali pa jih ne bi najdeli. Ampak imata pa nekaj umetnih satelitov. Brez luni imata pa umetne tako satelite. Torej, sonde, ki smo jih ljudje tja poslali. V redu. Če se pojavijo kakšno koli vprašanje še za Janeza, jih prosim napišite v question and answer, Q&A. In jih bo potem Janez proti tudi pisno odgovoril. Ja, tisti, ki ste roke kle dvigvali, dva imate še zmer dvignene roke. Če tam spodi kliknete na Q&A, se vam odpre okenček, lahko vprašanja pišete. Lahko pa, če pa ne najdete, lahko pa najdete v chatu. Tudi v chat lahko zapišete. Bomo šli potem naprej, pa če se pojavi vprašanje, ga bomo kasneje odgovorili. Aha, ja, še vprašanje od Andreje. Kdaj bo naslednji sončni mrk viden pri nas? Pri nas, kdaj že je 2000, okoli 2080, nekaj tašnjega? Ja, 80, 81. Točnega datuma zdaj. Ampak ne še hmalj.
To je popolni sončev mrk. Delni sončev mrk bo pa, ne vem, a je naslednji let kašen, če ni naslednji let, bo pa čez 2 let. Ti niso tako redki. Tako. Dobro, za naslednje vprašanje, ki je prišlo, bo sicer bolj, verjamem, za vprašanje za Dunjo. Tako da jaz bi s tem torej se zahvalil Janezu za zelo lepo predavanje. In sedaj se pa premaknimo naprej. Zdaj, letošnje leto je bilo v astronomskem svetu kljub koronakrizi precej pestro. Zdaj, vseh dogodkov, ki so povezani z vesoljem, če kaj berete, ne, žal ne moremo spraviti v današnji dan odprtih vrat, lahko pa pogledamo, kateri so najbolj odmevni. Z nami je doktorica Dunja Fabjan, je raziskovalka in docentka na Fakulteti za matematiko in fiziko, ter je tudi članica naše astronomske skupine. Dunja vam bo v naslednjih 20 minutah predstavila kratke novice iz vesolja, tako da vabim Dunjo, da nam predstavi in pa prisluhnimo jim. Živijo, lepo pozdravljeni. Sam da... Aha, če bo to šlo. Ok, dela? Se vidi predstavitev? Ja, se vidi. Ja. Se vidi. Dobro. Ok, torej jaz vam bom predstavljala nekaj novic iz vesolja in sicer izbrala sem štiri novice in gremo takoj z prvo, za katero ste verjetno že slišali. Torej, slovenska satelita sta končno poletela v vesolje. Torej, slovenska satelita in sicer Nemo, HD in Trisat sta poletela v vesolje in oba dva sta namenjena opazovanju Zemlje. Izstrelitev rakete Vega, na kateri sta poletela, je bila končno uspešna. Poletela sta v četrtek 3. septembra zjutraj po našem času, zelo, zelo zgodaj zjutraj. Raketo vesoljskega podjetja Ariane Space, ki je ponesla v orbito 53 satelitov, so iz izstrelišča v francoski Gvajani nameravali streliti že septembra lani. Ampak izstrelitev rakete Vega je spodletela julija lansko leto in so se zato, torej brez teh naših satelitov seveda, in so se zato pri Evropski vesoljski agenciji takrat odločili za daljši premor, da preverijo delovanje same rakete. Marca letos je bila sicer načrtovana prva izstrelitev in jo je preprečila pandemija in kasneje je na preložitev vplivale tudi neugodne vremenske razmere v francoski Gvajani. Slovenska satelita sta satelit Trisat, ki ga je razvila Univerza v Mariboru in tehta samo 5 kg, to je nanosatelit, in je namenjen testiranju vesoljske elektronike. Poleg njega je pa, kot lahko vidite tudi na sliki, se ga vidi na tem podstavku, ki ga konosi vse te satelite skupaj, je pa prisoten tudi satelit 65 kg težak mikrosatelit Nemo HD, ki ga je razvil Center odličnosti vesolje ESI, pri katerem smo tudi pred časom sodelovali nekateri člani naše skupine. In s tem satelitom bo omogočeno interaktivno opazovanje Zemlje. Ta let je bil pa za Evropsko vesoljsko agencijo tudi poseben, zato ker so prvič uporabili kar vidite na desni strani slike, in sicer temu se reče v angleščini Small Spacecraft Mission Service Rideshare Dispenser. Tako napravo, s pomočjo katere lahko raketa prevaža sočasno več manjših misij, od 1-kilogramskih CubeSatov do 500-kilogramskih mini satelitov. Da si še malo gledamo na naslednji, zdaj si pa ogledamo, kako je potekala izstrelitev. No in še ena zanimivost, mogoče povezana ravno s tem dispenserjem, torej s to napravo, s katero lahko z eno raketo v orbito izstrelijo več satelitov in sicer na njej je, torej več, kot sem rekla,
več manjših misij. Enokilogramski CubeSati, to so taki sateliti, ki jih sestavlja 10x10x10 cm velike kocke in so manjši sateliti. Potem pa so še zraven, torej mini sateliti, ti pa imajo recimo reda velikosti 500 kg in če ste spremljali to, kar sem zdaj povedala, ne, ste opazili, da govorimo o nanosatelitih, o mikrosatelitih, o mini satelitih, pač odvisnost od njihove teže. Okay. To je zdaj bila Vega, raketa Vega, ki je poletela. Zdaj se pa pomaknemo na drugo novico in sicer na večplanetarni sistem okrog Soncu podobne zvezde. Namreč astronomom je prvič uspelo posneti večplanetarni sistem okrog Soncu podobne zvezde in to tako, da so ta planetarni sistem tudi slikali, torej s pomočjo CCD kamer, dimo reči podobno pač CCD kamero, kot jo imamo na našem observatoriju. Nekoliko bolj torej natančno in z nekoliko drugačno metodo, ki jo bom zdaj orisala. Torej, tukaj gre za orjaška plinasta planeta, ki sta na tej sliki, ki jo vidite na levi strani, označena s puščicama in krožita okrog zvezde, ki je podobna Soncu, 300 svetlobnih let stran od nas. Astronomi so za ta direktni posnetek planetov so se poslužili inštrumenta Sphere, ki domuje na zelo velikem teleskopu v Čilu. S koronografom so zakrili svetlo zvezdo in to je ta lepacka, ki jo vidite na levi strani, ki bi drugače sicer presvetlila vso okolico in onemogočil v tem primeru pregled in pogled na te planete. S večkratnim slikanjem pa so razločili zvezde od planetov, ki seveda krožijo in se na naslednjem posnetku rahlo premaknejo. Torej, direktno slikanje planetov okrog drugih osončij je možno le za take planetarne sisteme, ki niso od nas predaleč in ki vsebujejo planete na dovolj velikih razdaljah od matične zvezde. Tako lahko najzmogljivejši teleskopi razločijo zvezdo in planete. Večino planetov pa okrog drugih zvezd so astronomi odkrili s posrednimi metodami, torej z metodami, kjer se izmeri spremembo sija zvezde, ko se čez njo pelje planet, ali pa z ukazovanjem gibanja zvezde zaradi prisotnosti in gravitacijskega privlaka planeta, z mikrolečenjem in tako dalje. Planeta, ta dva planeta, sta od matične zvezde oddaljena 160 in 320 astronomskih enot, kjer je astronomska enota povprečna razdalja med Zemljo in Soncem. V primerjavi torej z našima Jupitrom in Saturnom sta bistveno dlje. Tudi njuni masi sta večji, ker imata 14 in 6-krat večjo maso od Jupitra. Tale zvezda je stara le 17 milijonov let in se nahaja v južnem ozvezdju Muha. Prvi planet sicer so odkrili že pred časom, sedaj pa so potrdili obstoj še drugega planeta, vedno z direktnim slikanjem. No in že je tu tretja novica in sicer novica o posebnih črnih luknjah, ki naj ne bi obstajale. Torej, doslej je veljalo, da ne obstajajo črne luknje z masami med 65 in 120 sončevih mas, toda kolaboracija LIGO Virgo je zaznala gravitacijske valove, ki so se sprostili ob takem posebnem dogodku. Gre za najmočnejši, najbolj oddaljen in tudi najbolj nenavaden dogodek, kjer sta se zlili dve črni luknji. Astronomi so ga seveda odkrili z zdaj že znanim opazovanjem gravitacijskih valov, ki se ob takih burnih dogodkih tudi sproščajo. Torej, ta dogodek, ki se je zgodil, ko je bilo vesolje za pol mlajše od današnjega, je potrdil prisotnost črnih luken, nekih, temu reči temu, umestnih mas, torej takih, ki niso supermasivne in niso podobne, torej nimajo mase podobne zvezdam. Namreč, doslej smo vedeli, da lahko popredalčkamo v dve kategoriji črne luknje in torej, da so lahko supermasivne, to pomeni, da imajo milijonkrat več, torej milijon mas Sonca in te so ponavadi, te ponavadi najdemo v središči galaksij, tudi v naši galaksiji. Druge črne luknje, za katere smo vedeli, torej, da obstajajo, so pa zvezdne črne luknje, torej v tem primeru so črne luknje, ki nastanejo zaradi kolapsa zvezde, zaradi sesedanja zvezde in imajo običajno nekaj 10 mas Sonca. V tem primeru pa so astronomi odkrili in neposredno torej zaznali prisotnost takih črnih luken, ki pa imajo neke umestne mase, torej ne spadajo ne v
prvo kategorijo, ne v drugo kategorijo, ki sem jo zdaj odpisala. Torej, dogodek sta odkrila gravitacijska teleskopa LIGO, torej Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory, to sta dva teleskopa v Združenih državah, in observatori Virgo v bližini mesta Pize v Italiji. Ta dogodek sta zaznala 21. maja lansko leto in od tu nosi tudi ime GW190521, torej po datumu odkritja. In odkritje o tej združitvi teh dveh črnih luken so objavili v začetku, so znanstveniki objavili v začetku septembra. Ja. Torej, ta dogodek, ki je eden izmed najbolj oddaljenih, v tem dogodku sta se zlili skupaj dve črni luknji z masama nekje okrog 80 sončevih mas in 65 sončevih mas, kar je naneslo na koncu torej več kot 140 mas Sonca in oddanih je bilo pa torej spremenjenih v energijo v obliki gravitacijskih valov, pa 8 sončevih mas. In zdaj ti dve črni luknji, torej predvsem tale skupna črna luknja, torej teh 140 približno sončevih mas in tista največja, z katere je nastala ta 140 sončevih mas črna luknja, ne? Ti dve, torej 85 ali 80 in 140 sončevih mas črni luknji, sta nedavadni, zato ker, kot sem prej rekla, torej, črne luknje z masami med 65 in 120 sončevih mas v astrofizikalnih teorijah, naj ne bi utegnile nastati zaradi kolapsa zvezde. Namreč proti koncu svojega življenja nekatere masivne zvezde postanejo vroče, torej imajo zelo vroče središče in iz fotonov nastanejo pari delec antidelec. In to privede v bistvu do eksplozije zvezde. Torej, zvezda se ne sesede v črno luknjo, ampak eksplodira kot supernova. In zdaj v tem primeru so znanstveniki, da bi bolje razumeli tudi proces nastanka takih črnih luken, raziskali možnost, kako naj bi nastale take prvinske črne luknje. In eden izmed seveda scenarijev je ta, da je pač tale opazovana črna luknja, nekje je črna luknja druge generacije, torej da je tista 80 sončevih mas masivna črna luknja nastala iz združitve dveh manjših, kar so že opazili pred tem, ali pa nastala kot združitev trka dveh večjih zvezd, tega pa trenutno še ne vedo. Torej, več generacij trkov, če pride do več generacij trkov med črnimi luknjami, to zahteva tudi prisotnost več črnih luknj v isti okolici in v tem primeru je domneva ta, da so lahko take okolice, torej gosto poseljene, naprimer zvezdne kopice ali pa gosta središčna območja galaksij, kjer med drugim najdemo tudi aktivna galaktična jedra. Torej, iskanje takih umestnih povezav med zvezdnimi in supermasivnimi črnimi luknjami je zelo pomembno, zato da lahko razumemo tudi, zakaj so nastale supermasivne črne luknje. No in še mogoče zanimivost, v približno istem območju, torej, kjer so z katerega naj bi prišli gravitacijski valovi, je neka druga skupina raziskovalcev odkrila kvazar, torej aktivno galaksijo. In ta kvazar je, pri tem kvazarju je prišlo do povečanega izseva približno mesec dni za tem dogodkom teh gravitacijskih valov. Sicer še ne moremo, torej ni nekih končnih podatkov, ki bi s pomočjo katerih bi lahko sklepali, da gre torej za povezavo med tema dvema dogodka, ampak je vseeno torej po eni strani tudi zanimivo. To je zdaj še ena taka slika in sicer simulacija tega, kar se zgodi, ko se zlijeta dve v tem primeru dve dokaj masivni zvezdni in reč črni luknji. In tukaj še za mogoče za tiste, ki vas zanima in bi radi sledili takim odkritjem, si lahko na svoj pametni telefon tudi naložite tole aplikacijo CHIRP. CHIRP je CHIRP je zvok, dajmo reči, prenos tistega, kar raziskovalci opazujejo v zvočno obliko, temu pravimo ponovadi CHIRP, no, za zlitje črnih luken. In tole aplikacijo si lahko potem naložite na vaše telefone in tako spremljate, torej, kateri so zadnji dogodki, ki so jih, torej, ki jih je kolaboracija LIGO Virgo zaznala in ste na tekočem torej, z temi opazovanji. No in še za konec, še tale kratek
kratek video posnetek in sicer o treh središčnih zvezdah, ki so preoblikovale disk nastajajočih planetov. Torej, z uporabo zelo velikega teleskopa in teleskopa ALMA so astronomi opazovali nenavadni sistem G2V Orionis in odkrili, da je ta sistem treh zvezd obdan z nekim ukrivljenim diskom, v katerem nastajajo planeti. Številni planeti, kot tisti v našem Osončju, nastajajo iz diskov in krožijo v isti ravnini, toda gibanje teh središčnih zvezd tega sistema je povzročilo, da se je disk tega sistema nekoliko zvil in tudi raztrgal. Rezultat je torej deformiran disk z nagnjenim notranjim obročem in ta obroč vsebuje približno 30 mas Zemlje prahu. Ta raziskava torej kaže, da lahko nastanejo eksotični planeti v nagnjenih obročjih v upognjenih, dajmo reči, diskih okoli več zvezd, torej sistema treh zvezd v tem primeru. Naslednik tega zelo velikega teleskopa, in sicer izredno velik teleskop, bo lahko iskal tudi to novo populacijo neobičajnih eksoplanetov. No, to je zdaj z moje strani v bistvu vse, tako da če je mogoče še kakšno vprašanje, lahko poskusim odgovoriti. Hvala za še eno lepo predavanje. Zdaj se je pa nabralo nekaj več vprašanj. In bomo šli kar s prvim skozi. Miha sprašuje, koliko črnih lukenj je v naši galaksiji? Okay. Ja, težko vprašanje, jaz ne bi znala dati odgovor. Lahko dam odgovor glede supermasivne črne luknje, za katero smo prepričani, da obstaja in sicer je pa v središču naše galaksije. Tako da ja, koliko jih je vse skupaj, je pa težavno reči tudi zato, ker jih je težko odkriti. Ne? Predvsem teh manjših, ne, črnih lukenj, teh zvezdnega tipa. Zagotovo so, ne vemo pa koliko. Ok, hvala. Zapeno vprašanje s povezano s sateliti in sicer anonimnež sprašuje, kako okvirno se 53 satelitov na isti raketi loči vsak v svojo tirnico? Ali ostanejo dokaj skupaj? Ne poznam odgovora na to vprašanje. Vem, da so tole razvijali in kolikor mi je uspelo malo preverjati, no, so bili postavljeni na različne načine, tako da sklepam, da se ne utirijo vsi čisto v isto tirnico, da imajo nek sistem, kako jih lahko utirijo v različne, na različne višine. Zdaj, točno pa tega sistema moram reči, da nisem raziskala. Je pa po svoje tudi pomembno, no, da se da z eno raketo popeljati več takih različnih satelitov. In zanimivo vprašanje, bo potrebno malo raziskati. Ok, hvala. Zdaj še eno vprašanje od anonimneža. Kako so izračunali, kdaj sta se luknji združili? Ne vem, če sem točno razumela, torej, kdaj sta se luknji združili, torej, niso računali, ampak so opazovali ta dogodek. In sicer to se opazuje s temi interferometri, na ta način, da se izmeri, kako se, torej ti interferometri so narejeni v obliki črke L in ker gravitacijski valovi, gravitacijski valovi vplivajo na dolžino teh krakov, s pomočjo katerih se lahko izmeri torej, gravitacijske valove, so v bistvu sinhronizirano, morajo gledati, torej, kaj se dogaja v vsaj dveh observatorijih v tem primeru. Torej, prve recimo gravitacijske valove sta odkrila oba observatorija LIGO in kar gledajo je tisto, kar opazujejo neke vrste frekvenco, ki se spreminja v zelo, zelo kratkem času in na ta način dobijo pač točen tajming. Zdaj, tajming je pa tudi posledica tega, da sta observatorija na različnih lokacijah in na ta način tudi razumejo, torej, odkot, z katerega dela, z katerega koščka neba je to prišlo. Ok, hvala. Naslednje vprašanje prihaja od Vida in Marije. Kaj se zgodi, če bi se naša galaksija zaletela v drugo galaksijo? Torej,
To se bo zgodilo definitivno, torej naša galaksija in Andromedina galaksija se bosta združili. Imamo pa srečo, torej, da se prvič, da nismo tako blizu središča naše galaksije in drugič verjetno, da smo torej v bližini, živimo v bližini zvezde in zvezde ponavadi pri takih trkih ne pride do trkov zvezd, recimo, to je nekaj zanimivega in verjetno, če ne bo večjih interakcij z drugimi zvezdami, se našemu osončju ne bo nič kaj preveč zgodilo, se pa bo definitivno spremenil pogled na nočno nebo. Ok. Še eno vprašanje, ostale bomo pa potem odgovorili, jih bo Dunja napisala. Bom še samo eno prebral. To pa je od vprašanje od Judite. In sicer se verjetno sklicuje na tisti slajd, ki se ga imela v predstavitvi. Te barve, črni luknji, vijoličasta in bela, ali so to originalne barve oziroma ali je v vesolju vse v barvah? Ne, mislim, te barve mislim, da niso originalne, samo da pogledam, kaj sem jaz, aha, jaz čakaj sem, mogoče da nekam share screen, sem trenutek. Tukaj so, tista slika, ne, v tem primeru, če se ne motim, gre za eno tako, v tem primeru gre za primer slika nečesa, česar ne moremo posneti, ne, se po drugi strani gravitacijskih valov tudi ne slikamo, ne slikamo s CCD-ji, ne slikamo torej s kamerami, ampak si to samo znamo na ta način, torej slikovno predstavljamo tisto, kar se zares dogaja, torej to nihanje v tkanini prostor časa. No. Super. Še samo eno zelo kratko vprašanje. Žan sprašuje, kdaj pravimo, da je galaksija aktivna in kdaj, da ni? Torej, galaksija je aktivna oziroma ima ponovadi aktivno jedro in to takrat, ko je izsev z tega jedra prekosi izsev celotne galaksije. Takrat ponovadi rečemo, da je galaksija aktivna in ko se to zgodi in če gremo pogledati, kaj se dogaja v njenem središču, torej danes sklepamo, da se v središču takih aktivnih galaksij nahaja supermasivna črna luknja, ki je sposobna zato, ker pač požira snov okrog sebe, ker ima akrecijski disk in tako dalje, je sposobna tudi izsevati zelo velike količine energije in to energijo tudi zaznamo. Dunja, hvala. Prosim. Tako, zdaj bi samo še prosil, vidim, da med gosti Aljaš ima dvignjeno roko. Aljaš, kakršnokoli vprašanje se lahko... Aha, ok, dobro. V glavnem, če imate vprašanja, zastavite jih v question and answer, Q&A, ali pa v naš chat. Tako, zdaj pa gremo na zadnje predavanje današnjega večera. To ima naslov Oblačni planet in je povezano z aktualnim odkritjem fosfina v atmosferi Venere, pa tudi s pojavom tople grede, ki je na Veneri zelo izrazit. Predavanje bo izvedel profesor dr. Tomaž Cviter, ki ga verjetno vsi dobro poznate. Tomaž je dolgoletni redni profesor astronomije in astrofizike na Fakulteti za matematiko in fiziko v Ljubljani. Hkrati pa je tudi vodja naše astronomske skupine. S tem jaz vabim Tomaža, da nam pove nekaj o tem novem odkritju. Hvala lepa, zdaj upam, da se slišimo, upam, da vidite tole. Torej, ja, kakor vidite, skušamo biti, rečemo, sodobni, se pravi, sledimo novicam, tako je bilo s prejšnjimi predavanji, tako tudi s tem. Prvotni plan je bil, da bi človek govoril o Marsu, ampak očitno je Venera sedaj bolj moderna. Sigurno ste zasledili prejšnji teden novico, ki je prejšnji ponedeljek kar odmevala in sicer, da so v atmosferi Venere odkrili fosfin, plin fosfin. To se sliši kot ena najbolj nezanimivih novic na prvi pogled, ne, češ, kaj me pa briga, če se sledi tam nekega plina odkrili. Ampak problem, ki ga v znanosti probamo vedno razrešati, je radi bi razumeli, odkje ta plin pride v to atmosfero
In tukaj le nimamo pravega odgovora oziroma možni odgovori za enkrat so precej vznemirljivi in se zaradi tega splača seveda o tem kaj povedati. Se pravi, na kratko bom jasno začel s tem, da bom povedal, kakšen planet je Venera, kakšno atmosfero ima, že na tej sliki vidite, da je pokrita z oblaki, ker je v bistvu žveplova kislina kriva za to, da ne vidimo v vidni svetlobi Venerine površine. Potem bomo seveda povedali nekaj o tem odkritju fosfina, potem kako je kaj z Venero in z našimi obiski, seveda avtomatskih sond, kakšna je tukaj zgodovina, ki je mogoče malenkost manj znana. In potem pa seveda to odkritje fosfina je dobra motivacija za skorajšnje bodoče odprave in bomo mečkan orisali kaj in v kakšnem času bi se dalo narediti. Zdaj, če gremo torej na nektere osnovne lastnosti Venere, v zgornji tabeli imate navedene kakšne take pomembne podatke in kakor vidite, ja, je mejhen bližje Soncu kot mi, ima malo krajše leto, 224 dni, po velikosti zelo podobna Zemlji in po masi tudi, malenkost manj, ampak ne bistveno. Se pravi 243 dni traja, da bi, če bi bila atmosfera prozorna, videli isto zvezdo zopet v isti, na istem položaju in vrti se pravzaprav vzvratno, glede na tir, se pravi, ne suka se v istem smislu, naprimer nasproti urnemu kazalcu, ampak okrog obrneno. Njena os je skoraj pravokotna na tir, številka je tam napiše sicer 177 stopinj, ampak to je zaradi tega, ker se pač vrti obratno smer, pa potem tako označilo. V resnici niti 3 stopinje ni nagiba na pravokotenco. Venera odbija relativno velik del svoje svetlobe, ki jo sprejema Sonca, po energiji gledano več kot 3/4, to zadevno je precej bolj odbojno zaradi teh svojih svetlih oblakov kot drugi planeti, tudi Zemlja. In zaradi tega pravzaprav na Veneri, kljub temu, da ima bližje Soncu, pa ga zato bolj greje, Sonce, bi pričakovali mogoče nižjo temperaturo kot na Zemlji. No, ampak realnost je zelo, zelo drugačna. Zelo drugačna v tem smislu, da imamo na Veneri površinski tlak, ki je tam nekje 92 barov, se pravi skoraj toliko, kot če bi šli en kilometer pod morsko gladino. In tudi zelo vroče, kot bomo videli na naslednji prosojenci. Zdaj, krivec za to je podivjalni efekt tople grede, če boste srečali ameriškega predsednika, mu le povejte, kam lahko stvari pripeljajo. Drugač, seveda, ogljikov dioksid in tudi vodne pare so tukaj le bile prvotno odgovorne za ta štart katastrofalnega efekta tople grede. Drugače pa Venera, njena površina, trdna površina, seveda tako kot Zemlja, nobene tekoče vode na površju, absolutno prevroče za kaj tacga. Je pa res, da je to zelo verjetno celo še ta trenutek vulkansko aktivno telo. Januarja leta ste imeli en članek, ki je pač pokazal, da tam nek mineral olivin bi ga moral hematit, ki je nekaj kemično podoben rji, pokrit dobesedno v nekaj dneh, pa so našli pravzaprav v infrardeči svetlobi, so videli olivin, ki ni bil prekrit s hematitom, kar pomeni kvečemu, če ste zelo konzervativni, nekaj let starjeni tokovi, rečemo lave. Tako da je do neke mere aktivno telo še vedno. Zdaj, če gradimo torej na tej atmosferi, kaj ta atmosfera prinese, ja, kar ne zanima je predvsem, koliko gosta je ta atmosfera, očitno saj ob površini zelo gosta, če imate tak, ki je več kot 90-krat tolikšen kot v vaši sobi, kjer poslušate tole predavanje. Obenem je pa tudi zelo vroče zaradi tega efekta tople grede v površju, temperatura je tam nekje okrog 465-470 stopinj Celzija, se pravi izjemno, izjemno vroče in seveda na površini niti kakšne komplicirane molekule ne morajo preživeti, kaj šele kaj tako komplicirano kemičnega, kot gradi naša živa bitja.
No, seveda, ko greste pa višji atmosferi, se pa stvari nekako normalizirajo, rečemo. Tukaj na tem schematskem grafu imate kako leva lestvica, imate višino, potem pa na desni dve lestvici, eno je kako temperatura v stopinj Celzija pada, ko greste više in više, in kako tudi tlak pada. In vidite, da tam je nekje v sredi območje tistih črtkanih črt, kjer piše temperate zone, se pravi nekak zmerno območje. Tam imate oblake žveplove kisline, precej neugodno, ampak ja, kar se pa tiče tlaka in temperature, pa nikaj zelo hudega, se pravi temperatura, če se zberete pravo višino, tudi 30 stopinj Celzija in tlak velikostnega reda en bar ali pa malenkost manj, se pravi temperatura podobna Dubaju, tlak pa podoben Everestu. Skratka nekaj, kar bi človek rekel, no, sej tukaj bi se pa morda dalo preživeti. Zdaj seveda, to je v atmosferi in to je na višini tam nekje 55-60 km nad površjem. Samo površje je absolutno pregreto in neugodno za karkoli, rečemo, bolj zanimivega. Zdaj, v tej situaciji pripeljamo noter zgodbo s fosfinom. Kaj to je fosfin? Kakor vidite, formulo neki preprostga. Vsi poznate, če bi tam napisalo NH3, potem smo se v šoli učili, da je tole amonijak. Fosfin je pravzaprav isto, kot amonijak, samo da zamenjate dušik s fosforjem. Tudi nekatere kemične lastnosti sta podobni in v tem smislu pač fosforja je kar nekaj v vesolju. To zadevno bi človek sicer pričakoval načelno, da boste lahko tudi fosfin imeli. Ampak, no, preden gremo naprej, dajmo še omenta, ne, da tukaj spodi si lahko sami preberete nekatere lastnosti tega fosfina. Na zemlji ga najdemo izrazito samo v, kot posledico življenja, se pravi, če imate recimo bakterije v anaerobnem okolju, se pravi brez kisika, recimo kakšna močvirja ali kaj podobnega, ali pa končno celo v prebavilih posameznih živih biti, se v majhnih količinah producira ta fosfin, ki pa sam po sebi ima slabo zgodovino, uporablja so ga kot bojni strup, zelo strupenja, zadihala in ga danes uporabljamo recimo za zatiranje škodljivcev v kmetijstvu. No, nas seveda zanima fosfin na Veneri in zakaj je to tako presenečenje, človek bi rekel, ima dobro še ena molekula zraven. Ja, fosfin na nebiološki način, se pravi brez povezave z življenjem, smo že odkrili v vesolju. Tam nekje v 70-ih letih so s teleskopi Zemlje odkrili fosfin v atmosferah Saturna in Jupitra, torej dveh plinskih velikanov. In tukaj imate en graf, ki kaže, da pač tam je tista le črtka na črta, kaže, kako kakšen delež ima tale PH3, se pravi fosfin, kot funkcija, vidite, na vodoravni osi so temperature, kako počasi padajo, ko greste iz notranjih plasti Jupitra proti površini. In vidite, da ko temperatura se približa nekako 1000 kelvinov, pade na 1000 kelvinov, se pravi tam nekje velikostni red 700 pa še nekaj stopinj Celzija, strmo pade delež tega fosfina in so druge oblike fosforja bolj s kisikom molekule, ki začnejo močno prevladovati. Se pravi, fosfin v Saturnu, v Jupitru nastaja v relativno globoko pod površino, kjer je visok tlak, kjer je tudi visoka temperatura in se potem s konvektivnim mešanjem do neke mere zapelje gori do vrha oblakov in tam ga lahko detektiramo. Nič posebnega, torej nekaj, kar razumemo, kar pričakujemo, kar je končno znano že pol stoletja. Ne? Vendar planeti, kot je pa Zemlja in tudi Venera, planeti, ki so seveda bistveno manjši od Jupitra in Saturna in ki imajo predvsem trdno površino, tukaj nimate pa nikjer takih razmer zelo visoke temperature in zelo visokega tlaka. In zato verjamemo, da praktično ves fosfin, ki ga beležimo v zemljini atmosferi, prihaja od živih bitij. In tukaj seveda zanimivo, na Zemlji v redu, živi biti, očitno smo tudi mi živi, na Veneri pa, ja, saj do prejšnjega ponedeljka bi redko kdo mislil, da bi lahko bilo kaj živega, tudi trenutno nimamo, prav sigurno to moram ekstra poudariti, nobenega dokaza, niti namiga močnega za obstoj življenja na Veneri.
vendar domače rečeno ne znamo pojasniti, kje ta fosfin pride. Ne? Zdaj, na Zemlji smo omenili tale biološki nastanek, kako torej se lahko življenje nekako izogne tisti zgodbi z visokim tlakom pa z visoko temperaturo. Tukaj le imam sam nekako grafično najavo enega od člankov, naprimer iz lanskega leta, ki tam le v zadnji vrstici pri tistih točkah na levi pravi, ne, da nekako po enem splet okoliščin, različne temperature, različna kislost, potem lahko fosfin dobite iz posameznih fosfatov, se pravi bolj običajnih zvest fosforja, seveda s kakšnimi kisiki in tako naprej. Tako da obstaja način, ki ga je življenje pač našlo in ki se dogaja v teh anaerobnih okoljih, torej brez prostega kisika. Ne? In vsaj okvirno, bomo rekli, ne upam se trditi, da v podrobnostih, ampak okvirno razumemo, kako fosfin živa bitja tudi zares producirajo. Zdaj, ja, kako pa? Na Veneri, torej na površini, fosfin, tudi če bi nastajal, prvič ne more nastajati, ker je prenizak tlak in temperatura, drugič zaradi trko z molekulami bi kar hiter razpadel. V zgornjih plasteh atmosfere bi ga uničilo sevanje iz sonca v rangu velikosti nekaj let in zaradi tega so vsi pričakovali, da fosfina na Veneri ne bodo našli. Tale gospa Jane Greaves, ki je podpisana kot prva avtorica članka, je pravzaprav na Havajih se prijavila na opazovalni čas z enim takim radijskim teleskopom, zaradi tega, ker je želela preveriti, da če ga usmeri v Venero, da ne bo nič našla, kar se tiče fosfina. Se pravi, neke sorte testno opazovanje, to se včasih naredi, zaradi tega, ker to vam omogoča potem recimo skalirati zmogljivosti vašega inštrumenta. Kakšen inštrument bi rabili, da bomo odkrili to in to, tudi negativna detekcija je dostkrat koristna. In to je bil pravzaprav osnovni namen. No, na njeno ogromno presenečenje se je pa s tem teleskopom na Havajih skazalo, da ima nekaj, kar se zdi kot absorpcijo svetlobe, ki jo pri tej valovni dolžini malo čez en milimeter, pravi, tako zelo kratki radijski valovi, lahko povzroča samo fosfin. To je bilo presenečenje, tako veliko presenečenje, da je potem se hotela ta rezultat potrditi in je opazovala s teleskopom ALMA, Evropskega južnega observatorija v Čilu, precej zmogljivaški teleskop in kot bomo videli na naslednji prosojnici, je uspela ugotoviti, da fosfin nedvomno tam je in da ga je približno 20 delcev na milijardo. Tam le piše 20 particle per billion, ne, se pravi 20 delcev na milijardo. To seveda ni velik. Fosfin je absolutno v sledeh samo prisoten v Venerini atmosferi, ampak problem, ki ga je nanga naletela in zaenkrat je ta stvar še vedno gladko stoji, je, da ne razumemo, kako ta fosfin se tam znajde. Od kje pride, kot pravi tista druga počrtana alineja, noben proces, ki ni bil vključeval nekih bioloških procesov v razmerah Venere, ne more to biti. Niso vse eksotične stvari gledati, bi lahko bil vulkanizem, a so padci meteoritov, a je strele v venerijerni atmosferi, marsikaj od tega, zmeraj je bilo več stokrat, več tisočkrat, več deset tisočkrat, manj bi ga morali biti, kot so ga dejansko detektirali. A ne? In zaradi tega seveda nikakor še enkrat poudarjam, nimamo nobenega odkritja kakšnega življenja drugod, vendar analogija, ki bi jo lahko povlekali, je, da na Zemlji pa imamo fosfin zaradi življenja in torej dajmo pogledati, a ni slučajno, verjetno ne, ampak a ni slučajno tako na Veneri. Kot rečeno, zelo možno se bo ugotovilo, da gre za neke spregledane, morda geološke procese, vendar kot rečeno, ni pa čist nemogoče, da pridemo do, tudi do tega bolj vznemirljivega, vznemirljive možnosti. A ne? Zdaj, sama količina 20 delcev na milijardo, na Zemlji imate tako morda 10-krat manj v povprečju, 1-2 delce na milijardo fosfina, ampak tam nekje nad kakšnimi močvirji, kjer imate zelo take anaerobne pogoje,
So pa koncentracije, ki so podobne tele, ki so jo dobili na tej višini okrog 55 km na Veneri. A ne? Se pravi, samo po sebi nemogoče in tudi med tem je že kakšen naslednji članek se v zadnjem tednu zgodil, ki pokaže, da pravzaprav celotna biotska masa, ki jo potrebujete, je več stokrat, več tisočkrat manjša kot na Zemlji, kar bi človek seveda že na pamet sklepal vse končanje anaerobnega življenja na Zemlji relativno malo, večinoma smo seveda bazirani tako ali drugače na kisiku. A ne? Tako da tukaj le morda par ilustracij iz tega članka, se pravi pri tej valovni dolžini 1,123 mm. Lahko vidite, da je svetloba, recimo tale črni graf na levi strani, v vodoravni smeri tečejo valovne dolžine oziroma tukaj v jeziku hitrosti glede na površje Venere in vidite, da je tukaj neka zareza, skratka nek primankljaj svetlobe, neka absorpcija svetlobe, ki je seveda treba jo zelo natančno meriti, kot vidite, vse skupaj pride nekako tam nekje ena deset tisočinka svetlobe pri teh valovnih dolžinah se upije in upije se zaradi tega fosfina. A ne? Ta fosfin na desnem grafu, vidite, ni čisto enakomerno razporejen po Veneri. V polarnih predelih, se pravi blizu obeh polov, ga praktično ne vidite. Podobno na ekvatorju, na zmernih širinah, tam okrog 30 stopinj, to so približno naše območje pasatov, tudi Venera ima podoben sistem oblakov in vetrov kot Zemlja, pa vidite pravzaprav, da od tukaj prihaja ta fosfina. Ne, se pravi, neko tako skromno, z nizko preciznostjo lokalizacijo, tudi imamo tega plina po planetu. Zdaj, ko greste potem razmišljati, odkje ta fosfina zvidete v same težave, levi graf je mogoče malo komplicirana, ampak kot funkcija višine v atmosferi vam kaže rdeče, koliko bi ga lahko nastajalo in modro, koliko bi ga razpadalo in vidite, da pravzaprav je razpad vedno mnogo, faktor 10.000-krat in podobno prekaša nastajanje, kar pomeni, pravzaprav ga ne bi smelo biti. Lahko ga seveda prinese iz nižjih plasti ali karkoli podobnega, ampak še zmeri, to je pa desni graf, ne, vsi procesi, če ste še tako optimistični, ki ne vključujejo življenja na tej višini okrog 55 km, so za velikostni red kakšne 10.000-krat prešipki, se pravi, z drugimi besedami tega fosfina okrog 10.000-krat preveč. Zdaj, seveda, človek bi rekel, ja, dober, potem imamo tam neke biološke molekule v, oziroma biološko tkivo v pač, teh plasteh atmosfere, ampak seveda do zdaj smo mislili, da je to popolnoma nesprejemljivo, kajti če je tak približno en bar, pa temperatura približno taka kot v vaši sobi, kjer tole poslušate, potem pomeni, da bi morala ta potencialna živa bitja imeti gostoto, ki je podobna zraku v tej vaši sobi in ta koronovesje, zelo krhko ravnovesje, pa zelo nizka gostota smo mislili, da pravzaprav ne bo šlo. Skratka, lebdenje smo mislili, da se življenje ne zna zorganizirati vse in vedno tako mislimo, kot rečeno, bega odkritja življenja kjer še zaenkrat, vendar, ja, stvari ratujejo zanimive, bi človek lahko rekel. A ne? Zdaj, ja, mogoče se človek tukaj le ustavi pa reče, pa dober, kaj pa kaj vemo o Veneri, a ne? Kako pogosto smo bili tam dobesedno, kajti, če se pogovarjamo o našem sončju, potem pretežno še to, da pošljete tja neko avtomatsko sondo, ljudje smo dobri zaenkrat samo za dolune, pa še to pred 50 leti, tako da povsod drugod smo pa poslali avtomatske sonde in Venera ni nobena izjema. Venero pogosto na kratko obiščamo, namreč mimo nje se marsikakšna sonda zavihti za to, da jo Venera zabremza ali pa pospeši proti kakšnemu drugemu cilju. Recimo 15. oktobra letos bo mimo letela evropska sonda BP Colombo, ki je na poti proti Merkurju in bo izkoristila privlak Venere za to, da bo brez pogona z raketnimi motorji lahko potem prišla v območje Merkurja. Ne? Potem v preteklosti smo imeli veliko sond v tirnci okrog Venere, se pravi so bili njeni umetni sateliti, recimo trenutno je to
japonska misija Akatsuki, ki jo pa ne moramo izrabiti za kakšno pojasnitev tega fosfina, ker pač ni primerno opremljena, ima samo kamero za direktno slikanje. Navedneri smo tudi pristali, ta smo, pomeni Sovjetska zveza je to naredila in sicer 10-krat. Prvič je to uspešno naredila misija Venera 7 leta 1970, zadnjič pa misija Vega 2 leta 1984. Skratka, s tehnologijo, ki je danes stara 50 let, se je dalo mehko pristati na Veneri. Spodaj imate tudi dva primera slik z površja Venere, seveda ničesar tekočega, pravzaprav je ena taka suha in seveda zelo vroča puščava 460-470 stopinj Celzija. Se pravi, te sonde Sovjetske zveze so delovale tam nekaj minut pa do nekaj ur, potem pa seveda so se pregrele, namreč na teh temperaturah se ne morete hladiti enostavno dlje časa. Sovjetska zveza je na koncu z sondama Vega 1 in Vega 2 pelala sabo tudi dva balona, ki sta po nekaj ur plula po Venerinih plasteh atmosfere, tudi tam nekje okoli 60 km visoko, vendar zopet enkrat seveda niso vedeli, da iščejo ta fosfin in zaradi tega pač vemo nekaj o sestavi te atmosfere, recimo, da je žveplova kislina tam, nimamo jasno podatkov o fosfinu oziroma odkje ta fosfin prihaja. Tako da s tem sem hotel ilustrirati določena zgodovina tukaj prihaja, je propagandna mašina seveda le slabša in zaradi tega o tem manj slište kot o kakšne Marsu ali čem podobno, ampak ja, Venera je že pred 50 leti imela našo prisotnost in zato ni razloga, da ne bi šli zopet bolj intenzivno nazaj. Zdaj, seveda, če probamo stvari počas zaključiti, osnovna ideja je, kot vedno v znanosti, ko imate nek vprašaj, ki ga ne znate pojasniti, potem pod prvo ohranite hladno glavo, se pravi, ne govorite neutemeljenih stvari, še ni rekel, da smo odkrili življenje. Smo pa odkrili nekaj, kar ne znamo pojasniti. Ne? In zaradi tega seveda bi radi, a je fosfin tam, ne pravzaprav ni dvoma, ta opazovanje samo je zelo jasno. Vprašanje pa je, od kje pride in kako nastane. Ne? In zaradi tega je najbrž treba nekaj korakov narediti. Kot prvo, najbrž je treba zopet eno sondo utiriti kot umetni satelit Venere, to znamo, narediti, kot smo imeli ravno kar to počenjali Japonci, kot rečeno, ni nič posebnega, podobno kot letite do Marsa, letite pač tudi do Venere. Potem najbrž nas zanima vzorčanje teh plasti, ki so torej nekako zanimive, se pravi tam nekje 55-60 km nad površino. Zdaj, ena možnost bi bila, da se zapeljete bolj počas, se pravi, da uporabite balon, pa vzgon, pa tako naprej, kot kakšni toplozračni baloni v naši atmosferi in na ta način zajemate vzorce, jih analizirate. Druga varianta je, da letite skozi atmosfero, pravzaprav se skaže, da je bilo gospodarno za eno tako rečemo takim brojem mečkanih satelitov v velikosti 10x10 cm, ki bi zajemali vzorce in jih analizirali. Te sateliti, če imajo hitrost nekaj kilometrov na sekundo, še vedno ne uničujejo teh molekul, se pravi bi se dalo analizirati dejansko skozi kaj letite. Glede same analize imate seveda dve možnosti. Ali je vaša sonda ima na krovu toliko dober laboratorij, da dejansko analizirate vse fizikalne, kemične in drugačne pogoje te snovi, ki jo zajamete v tej atmosferi. Bi varianta je pa seveda, da zajamete, na primer, rang velikosti kakšen gram snovi, a ne, in ga pripeljete nazaj na zemljo. Zdaj, tukaj je zopet to ena zadeva, ki jo znamo načelno počenjati, recimo ravno, kar imate spodaj sliko japonske sonde Hayabusa 2, ki bo 6. decembra letos, bo njen pristajalni modul pristal v severni Avstraliji in bo pripeljal sabo, upemo, 100 mg vzorcev z asteroida z imenom Ryugu. Ta sonda je poletela do tega asteroida, spustila na njega neke 4 roverje, pa neko udarno konico, ki je malo zvrtala pod površino, tako da ni izpostavljena od sonca in potem vse to nabrala, spakirala v kontejner in ta kontejner skupaj sondo zdaj leti proti Zemlji in kot rečeno 6. decembra ga pričakujemo. Sonda bo šla naprej mimo Zemlje, tale kontejner naj bi pa upajmo srečno pristal.
Tudi Američani so že kar neki tovrstnih vračanj vzorcev na Zemljo upravili, tako da ni enostavno, je pa znotraj tehnoloških zmožnosti nedvomno. Zdaj seveda človek se mora vprašati, zakaj vse to, a ne? Zelo verjetno zato, da bomo na konc zaprli poglavje in bo rekel, aha, nismo pomislili, da fosfin lahko na tak in tak nebiološki način nastaja. Seveda, nekje v kotičku in najbrž z majhno verjetnostjo, ampak čist nemogoče pa ni, bi pa lahko ugotovili, da je tam kakšen mikrob, podoben kot v naših močvirjih, ki torej brez kisika lahko proizvaja fosfin. V tem primeru seveda odkritje življenja je nekaj, kar bi človeštvo, verjamem, zanimalo, smo končen zvedava bitja. To bi seveda pomenilo marsikaj, pomenil bi, da bi v tem primeru tudi nekje v atmosferah nekega planeta ali Venera lahko pravzaprav obstajalo življenje, lebdenje torej. Potem se seveda treba vprašati, ali še kje, ali morda tudi v atmosferah kakšnih plinskih planetov, kot je Jupiter pa Saturn in končno seveda takih planetov, kot je Jupiter, Saturn, pa verjetno tudi Venera, se najde okrog drugih zvezd, še že zdaj bi lahko rekli, jih je nekaj tisoč. Tako da tukaj le potencialno je ta stvar zanimiva za marsikaj, ampak seveda zelo moramo paziti, ne smeme se odnesti, to samo pač imam tukaj le zato, da razumemo, zakaj bi radi naredili, razumeli bi radi, to je vsa zgodba, ne. Zdaj seveda, kakšna je časovnica v teh stvarih, logično, takoj, ko je bila ta novica o fosfinu, ste slišali, kako že vsi nekaj načrtujejo, to pomeni tam nekje, sam bi bil presenečen, če bo to pred letom 2030, obenem pa mogoče razočaran, če bi bilo to po letu 2040, ko bi takale misija dejansko blatem pri Veneri in dala neke rezultate. Se pravi, ja, človek bi rekel, bomo čez 10 let ali pa 15 let upajmo razumeli, kako je s tem fosfinom, ki seveda je zanimiv, zaradi tega, ker tudi, če bomo našli nek, če bo rezultat negativen, v tem smislu našli smo nebiološki način, stvar je zanimiva, zaradi tega, ker to pomeni, da ga bomo prečrtati iz seznama tako zvanih biomarkerjev, ko bi lahko pravzaprav fosfin iskali na planetih okrog drugih zvezd in to načelno bi bilo možno vsaj za bližnje zvezde, recimo že s teleskopom James Webb, kaj šele potem z teleskopom ELT, ki bo začel delati v Evropskem južnem observatoriju leta 2024. Tako da dejansko nas ta zgodba fosfina zanima tudi zaradi teh drugih planetov, ne samo zaradi Venere. In na tej točki bi se jaz ustavil, pa seveda roka prosil, če poveče kaj, kakšno vprašanje, kaj podobnega. Hvala za zelo zanimivo predavanje. Ja, nekaj vprašanj se je nabralo, bom jaz zdaj eni par jih zbral, ker vseh žal ne bomo mogli odgovoriti v tem času, ko ga imamo na voljo. Zdaj bi začeli z recimo eno bolj tako vprašanje zgodovinsko oziroma povezano z mitologijo in sicer samo da najdem. Ja, v bistvu vprašanje je bilo, zdaj ga ne morem najti, vprašanje je bilo, zakaj je Venera planet ljubezni. Ko bi jaz zakaj, vedel. Zakaj ga tako imenujemo? Torej, Venera, tega ne bom znal povedati, zakaj ga tako imenujemo. Vsekakor Venera je bila seveda boginja tega v, kot vemo, grški mitologiji in tako naprej. A ne? Zdaj pa res, a ne, da tudi, če gremo v kakšne druga ljudstva, recimo, če gremo v Mezoameriko, Venera je bilo pomembno telo, recimo, za recimo Mezoameričane, recimo polotok Jukatan in podobno in se jo podrobno opazovali v pravzaprav, ja, za nas pred zgodovinskih časih, se pravi na razvojni stopni, rečemo, kamene dobe, so nedvomno imeli
rečemo, opazovanja tega planeta. Ker seveda Venera je danica, Venera je večernica, Venera pleše nekako okrog Sonca, trenutno je lahko, če imate težave z jutranjim spanjem, opazujete kot danico. Ne. Venera v zelo posebnih trenutkih je tudi drugače zanimiva, recimo, če je Sončev mrk, pa če se slučajno znajde tako rekoč takrat med Soncem in med Zemljo, kot je bilo takrat leta, kaj je bilo, 99, če se ne motim, ko smo imeli pri nas na ozemlju Slovenije zadnjič popolni Sončev mrk, potem se da s prostim očesom videti, da Venera pravzaprav ni samo pikca, ampak je v tem primeru en tak droben srpek. A ne? In zato je pravzaprav imela neke posebne, rečemo, posebno mesto. Izredno svetla, neke sorte marker na nebu, zanimivo gibanje, obenem pa še kakšna taka redek dogodek, ampak izpričan v kakšnih kronikah, a ne, izpred teleskopske dobe. Tako da ima neko mesto, zdaj zakaj natančno bi pa človek rekel, da mora biti Venera ravno, pač kot si rekel, boginja ljubezni in zakaj pač temu planetu, to ime tega pa dejansko ne bi vedel. Zelo verjetno je stvar povezana s kakšno mitološko zgodbo kot v takih zadevah. Hvala. Zdaj to je eno zanimivo vprašanje, ki ga je postavil Istok. Je možno, da bi v zgornje dele Venerine atmosfere kake bakterije dostavile z Zemlje ruske sonde? Torej, ali so ruske sonde lahko odgovorne za prenos neke bakterije iz Zemlje na Venero? Odgovor je ne. Ne? Odgovor je ne in sicer zaradi tega, ker ljudje so resni. In ker so ljudje resni, v trenutku, ko smo začeli ali pošiljati rakete v vesolje, še zlasti pa, ko smo se približali, kaj šele začeli pristajati na Luni, pa potem na drugih planetih in podobno, veljajo zelo, zelo striktne procedure. Pač sterilizacija vsega kreologije v vesolje je absolutno popolna, večkratna, izvedena, tudi ko ste že v vesolju, še enkrat in tako naprej. Skratka, ne glede na to, od kje ste, je to Sovjetska zveza, so to Združene države, ali je to Amerika, ali je to Evropa, ali je to Japonska, ali kdorkoli že, to so procedure, ki se jih pa vsi zelo držijo, zaradi tega, ker tega pa res ne bi želeli. Ne? In obenem je pa seveda treba tudi to vedeti, ne? Te sonde so malo tehtale in so imele majhno maso. In končen, če bi pelale sabo čist sam fosfin, ne? Iz čiste zlobe, tega fosfina ne bi mogli Zemlje detektirati, ker bi ga bilo mnogo, mnogo, mnogo premalo. Torej, še enkrat, odgovor je ne, obenem pa številke ne štimajo, tako da smo lahko mirni. Hvala. To je za eno vprašanje, če se malo premaknemo iz Venere do Saturna in sicer do njegove lune Titan, zdaj, ko govorimo nekako o iskanju življenja. In sicer vemo, da je sonda Cassini-Huygens več kot 10 let nazaj nekako pristala na površju Titana. Zdaj tu vprašanje, njihovo vprašanje je, iz katerih plinov je sestavljena Titanova atmosfera, nekako mogoče na grobo, če nam lahko opišeš. Ja, na grobo, torej, Titan je edina luna v našem sončju, ki ima omembe v atmosfero. Zelo omembe vredno, zaradi tega, ker je površinski tlak okrog enega bara. Ta atmosfera ima pa specifično sestavo, pretežno je to metan in etan, torej grobo rečeno tisto, kar imate v plinski jeklenki, če kuhate na plin. Je pa res, da ni trnobenga kisika in zaradi tega ne bo neče razgnalo. Ne? Tako da dejansko imate pravzaprav, še nekaj treba vedeti, smo ob Saturnu, se pravi smo daleč od Sonca, zaradi tega je tam hladno. In ker je hladno, če se prav spomnim, temperatura je tam nekje blizu minus 200 stopin Celzija, a ne? Metan in etan tekoča pri običajnem tlaku enega bara. V vaši plinski jeklenki za sobno temperaturo na Zemlji rabite imeti visok tlak, da je ta metan in etan tekoč, tam gre pa pri tako nizki temperaturi pa pri običajnem zračnem tlaku enega bara. Tako da, ja, odgovor je, marsikaj se dogodilo in je lušno videti, se pravi,
dežuje, pihte imajo, veter piha, imate reke, imate jezera, ampak ta jezera niso iz vode, ampak so zdaje tana. Tako da, kako bi rekel, sanska zgodba za kakšne najbrž naftna podjetja, ko se sreči, pa nimajo tega, komu tam prodajata. Ne? Zdaj, kar se tiče, nekako je bilo parafrazirano življenje na Titanu, imate meteorologijo, vendar verjamem, da nimate nobenih meteorologov, namreč pri tako nizkih temperaturah je problem z enostavno živahnostjo česarkoli, se pravi, koliko energije je na voljo in zdi se, da enostavno je premalo na voljo, prehladno je. Ne? Tako da Titan je zelo verjetno, sicer zelo zanimiv svet, vendar neživ svet. Verjamemo, da bi bilo zelo težko pri teh temperaturah neka na kemiji bazirano življenje uspevalo. Hvala. Še zadnje vprašanje, ki ga bom malo poenostavil in sicer Petra zanima, ali je možno, da v bistvu mikroorganizme prenesejo meteoriti, da bi bili, da bi odkrili kakšne fosilizirane mikroorganizme v teh meteoritih, ali je kaj takšnega možno in v bistvu, kje bi lahko te stvari našli? Ja, torej, to je nasplošno v meteoritih govora. Ne? Ja, končno imamo eno tako novico, ki jo boste po internetu sami znali zbrskati, ki se je izkazala sicer kot ni vzdržala preverjanja, ljudje so v najboljši veri mislili, da prav govorijo, ampak ni vzdržala preverjanja. O čem govorim? Govorim o enem meteoritu, skratka kamnu, ki so ga našli, in ta meteorit po njegovi sestavi vemo, da prihaja v osnovi z Marsa. Vem, da se začenja njegovo ime z črkami ALS, pa je pa nekaj tazga, kakor 3,8, nič načena ali nekaj podobnega, neka taka številka zadi sledi. Ko boste iskali po Googlu, tam nekje, če se jaz prav spomnim enega leta 98-99, je takratni predsednik Združenih držav Amerike Bill Clinton prišel na televizijo in je imel izjavo za javnost in je rekel, NASA je odkrila fosile življenja na Marsu. Zgodba je bila, da v tem meteoritu so našli zelo mehne kulture, ki je pravzaprav čezprav nekaj podloga ali, se pravi Fe2O3, pa še z nečem zraven, ki so imeli nekako tako sevasto strukturo in je bila ideja, jah, se to bi pa lahko bile pravzaprav produkt metabolizma nekih mikrobov, ker točno tako zgleda in pravzaprav bi bil to smiseln način, kako lahko pojasnimo te drobne mikroskopske vsadke. Zdaj, po nekaj mesecih preverjam zalo, da lahko to vrstne strukture praktično identične dobite tudi brez biologije, se pravi kombinacija nekega vulkanizma v preteklosti na Marsu in posledično višjih temperatur in tako naprej. In seveda, ker smo konzervativni, je ideja, da smo našli kakršnokoli evidenco o preteklem življenju na Marsu padla. Ne? Tako da pri teh stvarih je treba biti previdnima. Ne? In načelno bi se kaj tacga lahko kdaj zgodil, ampak ni pa zelo verjetno. Recimo, če pa govorimo o Veneri, v tistem članku prejšnjega ponedeljka, ja, so šli tudi to preveriti, ali bi lahko pravzaprav z meteoritskimi padci na Venero, na Veneri koncu imamo celo vrsto tudi udarnih kraterjev, padcev preteklih meteoritov, da bi pravzaprav prinesli ta fosfin od drugot. Ne? In odgovor je bil ne. Premalo je. Premalo je teh padcev, enostavno stvari se ne izidejo. Ne? Obenem pa, kot rečeno, ta fosfin ima to slabo lastnost, da tudi nekako ni trajen. Ne? Ga ne morete izpred milijard let producirati, pa da on nas videti, pravzaprav mora biti, no, za astronoma skoraj da ravno kar, se pravi, konzervativna ocena je 1000 let, ne? Star, se pravi, nekako v primerjavi z več milijardami let starosti planeta, je to malenkost. Ne? Tako da dejansko nekaj se zdaj mora dogajati, verjetno geološkega, morda pa tudi kaj bo zanimivega na Veneri, ki producira ta fosfin. Super, hvala. Mogoče še eno zelo kratko vprašanje.
Saško zanima, kako dolgo trajajo in kakšne so analizne metode za proučevanje vzorcev po vrnitvi sonde na Zemljo? Ampak jaz to vedno predstavljam, da so to vrednja. Vi imate pravzaprav nekaj količin materiala po naravi stvari, ne, pogovarjamo kot o desetinki grama, o gramu ali kar. Za vsako ceno skušate seveda zagotoviti, da je ta material, kot smo rekli, nekontaminiran, ne, se pravi, da je tak, odkudar je prišel, da se ni spremenil recimo v letu skozi zemljino atmosfero, to seveda zagotovite. Potem, ja, potem je pa to tako, ne, da analizirate zelo podobnimi metodami kot forenzični orih, se pravi, če sledi tega in onega, to je naprimer analiza z spektrometrom, je taka tipična tehnika, ne, s katero zdaj podrobno kemijo in pravzaprav naravo posameznih molekul, njihovo količino in tako naprej raziščete, pa seveda nedvomno kakšna mikroskopija z elektronskim mikroskopom in podobno. Kot to počnemo z zemljskimi vzorci, končno sledi naprimer kriminalnih dejanj, imate tudi zelo majhne količine snovi, iz katerih probate marsikaj zelo pomembnega ven dobita. Ne? Tako da to so nekako podobne tehnike, seveda v skrajno sterilnem okolju in zelo pazljivo, da ne bi pravzaprav uničali tega dragocenega vzorca. Ne? Super, hvala za vse te odgovore in za zelo zanimivo predavanje še enkrat. Tako, zdaj se bomo pa premaknili na zadnji del, na zaključek današnjega večera. In sicer vabim Bojana Dintinjano in Hermana Mikuža, ki sta člana naše astronomske skupine ter tudi sodelavca na Fakulteti za matematiko in fiziko, da predstavita svojo delavnico opazovanja s teleskopom. Danes je sicer slabo vreme, načeloma bi potem opazovali s 25 cm robotskim teleskopom, ki je pač na observatoriju Golovec, to je že samo pokazal v uvodnem delu. Lahko pa ga seveda usmerjamo na daljavo preko računalnika. Zdaj pa, ja, vabim seveda Bojana in Hermana, da, da nam pokažeta to, ta čudoviti teleskop. Ja, torej, glede na to, da je slabo vreme, bi jaz mogoče povedal še nekaj o praktičnih opazovanjih kometa NEOWISE. Prej je profesor Kos večino stvari že razložil, ne, tako da jaz bi mogoče se osredotočil samo na ta bolj praktični del opazovanj. Sam trenutek, da jaz najdem ta pravo stran. Ja, se. Enostavno je ne vidim. Ja, mogoče lahko Bojan kako pomaga. Screen share ne naredi, ne? A ja, takole, ja, točno. Tako, zdaj vidimo, ne? Ja. Ok. Torej, jaz sem te posnetke zbral, ker sem dal kar na spletno stran observatorija Črni vrh, kjer običajno opazujemo zelo pogosto komete in seveda ta komet je bil zelo svetel, kot ste že prej slišali. In je bil še posebej za nas zanimiv. Jaz sem ravno takrat odšel na dopust in me je pravzaprav ta pojav kometa presenetil. Ne? Tako rekoč od prvega dne na dopustu, kjer sem bil na otoku Cres, na Krvaškem, pravzaprav ni bilo kaj dosti spanja, ker komet, kot veste, je bil najprej viden zgodaj zjutraj, pred vzhodom sonca, potem nekje, se pravi, zdaj govorim za začetek julija, potem v drugi polovici julija pa zvečer, višje na nebu so bili v bistvu pravzaprav precej boljši pogoji. No, tukaj bi si pogledali mogoče par slik iz par dni po prehodu kometa skozi perihelijo. Ne? Perihelija je točka, kjer je bil komet najbliže soncu in seveda, ko je komet najbliže soncu, je ponovadi tudi najbolj svetlo. Ne? Tole je pogled
torej to za snemanje svetlih kometov ne rabimo ne vem kakšne opreme, a ne? Tole je posneto čist z Canonovim digitalnim fotoaparatom, nek objektiv z velikim poljem. Tukaj vidite pogled, to je pogled iz čez Valunski zaliv, tole naselje Cres, v 3:30 zjutraj. Ves čas, se pravi, tako, te dneve po prehodu perihelija je bil komet zelo nizko nad obzorjem. Ne? Se pravi, tam nekje pod 10 stopin višine. To pomeni, da je bilo potrebno imeti zelo odprto obzorje, čim manj zastrto, v bistvu čim boljše vremenske pogoje. In bi rekel, otok Cres je ravno kot nalašče za taka opazovanja. V tem času je običajno tudi so noči jasne, zelo je mirna atmosfera, skratka tako rekoč idealni pogoji za opazovanja. No, tole je vidite komet, tole je recimo zvezdje voznik, kdor se kaj pozna zvezdja na nebu. Ne. Polje, zorno polje je pa nekje okrog 50 stopinj. No, se pravi, to je bila prva slika, je bila posneta z kratkogoriščnim objektivom. No, tole recimo pa en tak teleobjektiv 130 mm, kjer je pa komet seveda že malo bolj podrobno, se vidi jedro in pa prašni rep, ne, to je rep iz prahu. Bi rekel, tega jonskega repa, ki ste ga prej videli na slikah prejšnje predstavitve, tukaj ne vidimo. Ne. Komet je zelo nizko nad obzorje bil, tukaj vidite, da je že jutranja zarja in se pač ti zelo nežne barve jonskega repa ne vidijo. Ne. Poleg tega je tudi le prisotna zelo močna absorpcija modre svetlobe, ne, v atmosferi zaradi sipanja. Tako da za jonski rep, ki je običajno moder, mora biti komet više na nebu, da ga lahko posnamemo. No, torej, to so bili posnetki 9. julija zjutraj. No, tle recimo, če to bi omenil, da to je vse posneto iz fiksnega stojala, ekspozicije so bile samo nekaj sekund, 2, 3, 4, 5 sekund. Ne. Takrat je bila na nebu skoraj polna luna in tudi zaradi tega je bilo nebo svetlo. Tako da bi rekel, sam način snemanja sila je enostaven. Ne, ne rabimo neke posebne dodatne opreme, kot jo sicer rabimo za snemanje kakšnih bolj globokih posnetkov neba. No, potem recimo 11. julij, tole je pa že posnetek s 300 mm objektivom, tudi komet seveda zelo nizko nad obzorjem, to so pa že v bistvu daljše ekspozicije, 30 sekundne in pa posnel sem celo serijo slik, ki sem jih potem sestavil v en sam posnetek. Ne. Tukaj spet se vidi detaljno prašni rep, ne. Tole je tukaj eno razpoka na sredini, to je v bistvu senca samega jedra, ne, ki teče vzdolž prašnega repa. No, potem en posnetek tukaj iz Slovenije, to je iz Mrzlega vrha nad Idrijo. Pogled proti severovzhodu, tole je 13. julij zjutraj, komet, potem tukaj vidite Venero, ozvezdje Bik, Plejade, Perzej, recimo, ne, to je tudi mislim, da 30 sekundni posnetek. V ozadju tukaj so Kamniške planine in pa letališče Brnik je pač ta močan vir svetlobe. No, potem pa, no, to so zdaj posnetki iz Cresa, ne, tukaj vidite isto jutro posnetek iz Cresa, vidimo pa tukaj že jonski rep, ne, poleg prašnega. Tukaj je bilo že nekaj bolj temno nebo, lune je bilo manj in se pač, se pravi, tole so spet, ta slika je sestavljena iz serije več slik sestavljeno. In pač tukaj vidimo spodaj
res praktično takoj obzorje, ne? In pa ta oranžna svetloba je pravzaprav svetlobno onesnaženje, ki prihaja iz smeri reke. To, te slike so potem podobne, ne? V naslednjih dneh, to je še zmeraj zjutraj. Praktično zjutraj je bilo zelo kratek čas, mogoče pol ure se je dalo komet snemati, potem je bila pa že jutranja zarja, tako da je bilo treba samo opazovanje zelo natančno planirati in pač nisi smel zamuditi teh kratkih trenutkov. No, potem drugi polovici julija pa komet prišel na sever, na nočno, na večerno nebo in je bil potem viden tudi više na nebu, se pravi že na temnem nebu. In tole je posnetek prvi tudi iz otoka Cres, tole je že v smeri bolj proti Istri. Tukaj vidimo pa zelo razvejan prašni rep in pa izrazit jonski rep modre barve, malo se vidi tudi tale zelenkasta koma. Tole je bilo posneto z 120 mm objektivom, kar pomeni seveda, da je tukaj, to je razmeroma veliko polje, tam cela ta dolga stranica je približno 25 stopinj, ne, ločnih. No, potem en pogled z širokokotnim objektivom, kjer se spet oba repa zelo lepo vidita in tukaj vidite jonski rep, če se dobro pogleda, je približno 20 stopinj je bil dolg, ne. Tukaj gor je pa veliki voz, ne, se pravi, ta sterizem znan, ne. No, ta slika je malo procesirana, zato malo poudarjene so te barve, zato malo zvezde so vse, rekel, za vse enak svetlo izgledajo, to je pač neka posledica procesiranja. No, potem isti večer še en tak posnetek z istim objektivom. In pa z dan kasneje. Seveda, potem po prehodu v perihelija je komet razmeroma hitro začel ugašati. Vendar skoraj do tam nekje do 25. julija je bil še kar dost svetu, potem je pa dost hitro ugasnil oziroma je spet spet je bil vedno niže nad obzorjem, tako da je bilo so bila opazovanja kar malo težena. No, tole en posnetek s 300 mm objektivom. Tole je spet zloženih, mislim, da 30 posnetkov. In sicer so zloženi na samom jedru kometa, ne, se pravi, komet se na nebu navidezno giblje, ne, in če hočemo dobiti ostro sliko, moramo te posamezne slike poravnati na jedru kometa. Ne. Seveda posledica tega je pa, da so zvezde potem na sliki premaknjene v črtice. Ne. No, pa tukaj se zelo dobro vidi jonski rep z raznimi detajli, ne, se pravi zgostitve, razrečitve, ki so posledica potovanja te plazme v magnetnem polju, v sončevem vetru. No, ta komet je bil pravzaprav najsvetlejši po kometu Hale-Bopp, ki smo ga opazovali, ti, ki smo malo starejši, že leta 1996 pa 1997. No, komet Hale-Bopp je imel izredno podoben izgled, mogoče je bil malo svetlejši, no, ampak danes, ko pogledam te slike kometa Hale-Bopp, ki sem jih takrat posnel, bi skor, moram reči, skor ne ločim med temi dvemi kometi. Ne, skor, tam in glede bi jih zamenil. Tako da vidimo tudi, da so ti svetli kometi dost redki, ne? Se pravi, da je minil že več kot 20-25 let od takrat, ko je bil, smo lahko opazovali nek zelo podobno svetu komet. Ne? Tako da, kadar se pojavi tak komet, je treba izkoristiti čas, ker je mogoče to vaš prvi in zadnji ali pa ne vem, predzadnji v življenju. Ne? Tako da
so to taki izjemni dogodki. No, tukaj bi še, no, tole še pogled na komet, tukaj 21. julija, spodaj je Valunski zaliv oziroma v zadju Kvarnerski zaliv, Istra, vidimo, da je obzorje je zelo svetlobno onesnaženo, ampak komet je bil pač zelo svetlo in se vsem lepo vidi na nebu. No, tele modre, modra svetloba, ne, to je pa od ribiških ladij, ki zdaj pogosto lovijo po noči in uporabljajo močne luči. No in tole je še en posnetek kometa, v bistvu par minut kasneje, kjer je, gre pa ravno, se pravi, min kometa je šla mednarodna vesoljska postaja. Vemo, pač je pustila tole sled v času ekspozicije in v tistih nočeh je, so bili ti prehodi praktično vsako noč, ne, tako da je še en tak dodatna zanimivost bila na nebo, ki smo jo lahko opazovali. No in potem še mogoče ena zadnja slika posneta iz Črnega vrha konec julija, tole je bilo 21. avgusta, ne, to se pravi en mesec kasneje. Tole pa že posnetek z večjim teleskopom, vidimo komet, se pravi sama koma se še zmeri lepo vidi, od repa pa skoraj nič ni ostalo. Ne, se pravi, rekel, te spremembe v aktivnosti kometa se, so zelo hitre in praktično v enem mesecu lahko rep popolnoma zgine. Ne. Tako da je treba, kot sem že rekel, pri kometih je treba nekak biti zelo aktiven in če hočemo posneti kakšno lepo sliko ali pa sicer opazovati, delati meritve, moramo pač to delati čim bolj pogosto vsako jasno noč in izkoristiti vas opazovalni čas. To je v bistvu sem hotel pokazati na hitro. Hvala. Mogoče bi kar ti Bojan naprej. Ja, zdaj pa prosim še Bojana za drugi del predstavitve, ne drugi del delavnice. A lahko še ta zaslon Aha. Včera, mislim, etko. Lepo zdrav. Jaz bom še pokazal, kako v osnovi, kako si ogledujemo slike, recimo posnete s takim teleskopom na daljavo. Zdaj, ta prva, kar je, se moramo prijaviti. Se moram prijaviti na oddaljen računalnik. Ne? Ok, zdaj sem se prijavil. Zdaj si naredim še, da je čez cel zaslon. Ne? Zdaj tukaj sem zdaj prišel na to namizje tega računalnika, ki je v tej mali kupoli, ne, 3-metrski kupoli. In tole imamo v bistvu pogled te kupole recimo čez dan, ko je sončno. Ne? Sam teleskop pa v te kupoli izgleda takole. Ne? To je v bistvu zdaj pripravljen teleskop za slikanje sonca. Ne? Tukaj ima na vrhu ima sončni filter, ne? Tukaj je gor montiran Canon 700D fotoaparat digitalni, potem ima še manjši tale iskalni oziroma sledilni daljnogledek. Ne? Zdaj pri slikanju sonca je ta pokrit. Ne? No, zdaj, ko opazujemo zvezde, pa ta filter snamemo dol in tega odkrijemo. Ne? Skratka, to, ki se pa tudi vidi, so to se pravi stojalo, ne, se pravi nastavitev teleskopa, ne, ki jo pač potrebujemo pri slikanju recimo takih daljših osvetlitev, ne, recimo. Zdaj, za samo sonce
pa za Luno so osvetlitve tipično tisočinka sekunde, ne, ali še manj, ne, pri zvezdah pa lahko recimo tudi eno ali dve minute. Ne. To je zdaj, ko zgleda ta teleskop, ne, zdaj, to, kar v bistvu, da na ta teleskop imamo v bistvu dve opcije, ne, mi lahko montiramo fotoaparat, ta da bazno sliko, ne, v bistvu tako, kot pač vsak ta digitalni fotoaparat, lahko pa montiramo astronomsko CCD kamero. Ne. Zdaj, ta astronomska kamera nam potem, kako bi rekel, ko slikamo, ne, da slike v tako imenovanem FIDS formatu. Ne. Končnica teh slik je PIT. Ne. Pa običajno za imena pišemo še kakšen je objekt, pa kdaj je bil, tako da, da imamo potem te datoteke mogoče malo boljše urejene. Pa če jaz pogledam tole, recimo, sliko, ne, da imam v bistvu tako naštimano, ne, da se mi, da se mi odpre s programom DS9. DS9 je en tak dost enostaven astronomski program, ki ga uporabljamo recimo pri, pri teh astronomskih opazovanjih. No, recimo. No, tako imam recimo, ta prikazuje, to je ta spletna stran, ta je od Smithsonijana inštituta, tale narejen, tako zelo soliden, pa mislim, pa brez plačanja ta program. Ok. Pa pogledamo mi našo sliko. Ne. Pravi, zdaj nam odpre sliko. Zdaj te slike s CCD-jem se običajno se prikažejo kot črno-bele. Ne. Zdaj seveda, zato ker je CCD v bistvu monokromatski detektor, ne, to pomeni, da je black and white oziroma pač zazna vse barve. Če hočemo pa samo določene, recimo kakšne tele barvne odtenke, potem uporabljamo te optične filtre. No zdaj, ko imamo mi enkrat sliko, ne, to sliko seveda lahko zoomiramo ali pa pregledujemo, ne. In to prvo, kar je treba pa taki sliki, ne, naštimati je ustrezno skalo. Zdaj, kaj to pomeni? Ne? To pomeni, da je treba pravilno nastaviti nivoje črne barve pa nivoje bele barve. Zdaj, če recimo skaliramo zelo enostavno, ne, se pravi od nič do, do 65 tisoč, koliko ta kamera omogoča, vidimo zelo malo, ne, v bistvu skoraj nič. Ne. Zato, mislim, imajo vsi programi kakšne teke avtomatske, te nastavitve, ne, recimo za skelje, že tako, da on avtomatsko skelira. Ne. Še bolj zvito je pa v bistvu, če, mislim, še boljše pa, če si ročno nastavimo. Ne. Ročno, ko se tako nastavi, da rečeš user, ne, pa parametre zdaj ne štimeš. Zdaj mi on pokaže, se pravi ta graf, ki se temu se reče histogram. Ne. Kaj to pomeni? To pomeni, koliko vrednosti, ne, se pravi, koliko pikselov ima neko vrednost. Ne. Tukaj so vrednosti nič, do 65 tisoč. Ne. Zdaj večina pikselov ima vrednost, ne vidim tle prebrati, ampak mogoče nekaj 100, 400 enot. Ne. Ja, zakaj? Zato, ker v bistvu je to najbolj pogosta barva, v bistvu je to nebo, na naši te astronomski sliki. Zdaj, skaliranje pa v bistvu tako naredimo, da mi s temi dvemi rdečo pa zeleno črtico naštimamo na eno pametno, mislim, tako da je lepo zavideti, ne. S tem določimo nekako, določimo kontrast. Ne. Pravi, mi vse, kar vsi nivoji, ki so levo od rdeče, pobarvamo s črno, vse, kar je desno od zelene, pobarvamo s belo. Recimo, če gremo pogledati, tle na to zvezdo, vidimo tam
na levi strani, tukaj, ne, piše value. Value je 47,000. Zdaj, kaj je ta value? Ta value, to je vrednost, ne, ki je zapisana v tem pikselu. Zdaj, če gremo še bolj podrobno gledati, ne, vidite, ne, to so zdaj ti kvadratki, so piksli, ne, to so najmanjši gradniki digitalne slike. Zdaj, če grem na ta centralni piksel, ne, lahko čitam, da ima ta zvezda vrednost 8900 enot svetlobe. Zdaj, če grem na to sosedno zvezdo, ne, vidim, da ima ta zvezda 4041 enot. To pomeni, da je ta zvezda več kot dvakrat svetlejša od te. Ne. In na ta način v bistvu mi analiziramo naše astronomske slike. Zdaj, seveda, tele slike lahko tudi umetno obarvamo. Ne. No, pa naredimo še to, ne, pa damo namesto sive palete, ne, barv, si zberemo pač nekaj drugo, ne, recimo tole, ne, in v bistvu imam sliko v umetni barvi. Zdaj, seveda, to so res samo umetno narejene, ne, in običajno znanstveniki pogosto obarvamo kakšne slike, tako da poudarimo kakšne odtenke. Ne. No, pa poglejmo še eno sliko, ki sem jo pripravil. Ne. To je pa Luna, ne. Se pravi, slika Lune. Tole pa zdaj v bistvu ni slikano s CCD-em, ampak je slikano s Canonom, z digitalnim fotoaparatom. Ne. Če pogledam celo sliko, vidim, da gre cela Luna je, se pravi, v formatu. Ne. Zdaj, tale Canonova slika je seveda barvna, ne, ampak zdaj Luna pa v bistvu nima nekih zelo izrazitih barv. Tako da običajno potem pri takih objektih tudi te barvne slike združimo kar nekako v eno sivo, ne, se pravi. To na tej Luni seveda vidimo več podrobnosti, ne. Ravno tako je sestavljena iz pikslov, kot pri CCD-ju, in zato so te piksli malo drugačni, ker so po trije, se pravi, vsako barvo eden, ne, oziroma štirje, ne, za zeleno sta po dva, ne, en je za rdečo, en je za modro. No, če se premikam po Luni, malo lahko kakšne podrobnosti gledam, ne, recimo, to je krater Copernicus, zelo znamenite, okrog 290 km premera je tak krater, ne. Tukaj so zdaj te gorovja, mislim, da so to Alpe. Tudi neki najvišji vrhovi so tam okrog 2000 metrov, nekaj dosti več. Ali pa še tele imam, recimo, te so te znameniti osamelci, ne. To so pa Mons Pico, pa Mons. Tukaj pri temu vidimo celo sence malo, ne, se pravi v bistvu senca hriba, ne. No, tukaj je neka udorna dolina, ne. To drugače pa to morja, ne. To bi bilo moja predstavitev, jaz upam, da sem vam pokazal vsaj par teh stvari iz tega delavnice, ne, zdaj naslednjič, ko bomo, če bo lepo vreme, bomo teleskop obračali pa slikali in potem ravno s temi programi spet pregledovali te slike. Hvala lepa za pozornost. Hvala, Bojan in Herman. Zdaj ni se pojavilo nobeno novo vprašanje, tako da bomo s tem zaključili, ampak preden pa končamo, pa bi se vam zahvalil, da ste bili z nami na virtualnem dnevu odprtih vrat ob jesenskem enakonočju. In upam, da ste se naučili kaj novega in da ste uživali kljub virtualni izvedbi dogodka. Vabim pa vas, da se udeležite tudi naslednjega dneva odprtih vrat, ki bo ob zimskem solsticiju, to je v ponedeljek 21. decembra. Ta dan bo predvsem zanimiv zaradi konjunkcije Saturna in Jupitra.
Tako da, če bo takrat lepo vreme, bomo lahko pogledali ta izjemen dogodek. Hkrati ne pozabite tudi na glavno prireditev Evropske noči raziskovalcev, ki bo potekala 27. novembra. O tem boste slišali še v naslednjem mesecu. Naša astronomska skupina vsak drugi četrtek v mesecu v večernih urah organizira dogodek z imenom Večeri na astronomskem observatoriju, ki je sestavljen iz mesečnega tematskega predavanja in praktične delavnice opazovanja s teleskopom. Prav tako ste vabljeni tudi na astrodebate, ki potekajo v prostorih Fakultete za matematiko in fiziko. Zaradi trenutnih razmer bodo te prav tako v virtualni obliki. Za obvestilo o dogodkih na observatoriju pa spremljajte spletno stran teleskopa Vega na astro.ago.fmf.uni-lj.si. Za naročanje na obvestila izpolnite obrazec na dnu pod strani Dan odprtih vrat. Obiščite tudi spletno stran naše astronomske skupine na podobni strani, to je astro.fmf.uni-lj.si. Najdete pa nas tudi na Facebooku pod imenom Astronomska skupina FMF. S tem bi jaz ta današnji večer zaključil. Hvala za vašo pozornost, lep pozdrav in lahko noč.